Janez, končno, uživo. Zdravo. Jaz sem že parkrat slišala prek neta takole, a ne? Ja, ja. Jaz sem bil enkrat gost na tvoji vdaji, Konzerva. Konzerva. Zdaj se upam, to je tako kune reklame, veš, nepremičnine.net. Ne? Ja, ja. Večkrat, kaj ponoviš, ja, bolj si fok zapomnil. Sam 10 sekund imaš, veš, pol je pa treba to nekako izkoristiti. Pa kaj boš o nepremičninah povedal, če ne to, da je nepremičnine.si. Torej, konzerva.si. Škaj se mi zdi dobro, da je v bistvu, da je konzerve je rato tak, ko se temu reče, taka beseda za katolike, ki niso dovolj tradicionalni, ali ko bi temu rekel. Zdaj smo mi konzerve. A si to si slišal že? Sem slišal drugače. Ja, a ti si tudi konzerva? Ja, ne vem, očitno, po mojem sem. Ja, to bi mogel vprašati tiste, ki so se to spomnili. Ja, modernisti smo konzerve zdaj, očitno. Čeprav ja, ni to čisto isto, no? Jaz mislim, da, to, da je to neka posebna. Ja, ja, ja. A ti razumeš ločnico med modernisti pa konzervami? Ne razumem, kaj je konzerva, ampak upam, da je to drugačno. Upam, da je to kaj drugega, da to ni isto. Je pa, mislim, se pa, seveda, so se pa zmislili to tisti tred fantje. Ja. Po mojem, da so celo idejo mi mečkan ukradili. Ja, jaz tudi mislim, no. Jaz tudi mislim, da ste, to je tako, tak, ko s tem reče, badge of honor, mogoče bi celo lahko bil na nek način, no? Tako. Ja, ja. Dej ljudem, ki te mogoče še ne gledajo, pa te ne poznajo, dej malo svojega ozadja, no, pa dej povej, kaj je konzerva in zakaj se nekako ta vdaja gre. Pravzaprav pred konzervo je sekular. To, kar sva prejle v kratkih sekundicah, preden, da sva začela govoriti v 1, 2, 3, zdaj pa začniva, je bil sekular. Torej, sekular je bila ideja, da bi, kot že samo ime pove, na nek način to polje krščanskega predstavu na nek način širši nekako sekularne, recimo temu sekularnemu svetu. Ker ideja je taka, da v javnem diskurzu zelo redko pride do neke debate ali o recimo obstoju Boga, ali zakaj ima to smisel, zakaj ima iz nekega religijske trditve smisel in tako. In se mi je zdelo zanimiv, da bi se iz tega lotil. Seveda, navdih je bil iz tujih raznih youtuberjev in podobnih. In sem se nekako želel v ta žmohtel, ali kako se temu reče, podat. In najprej sem delal ene take čist kratke za te pojme tega pogovornega formata, recimo kratke, torej 10 minut, ne tam, od 5 do 10 minut, ne recimo, kjer sem predstavil tako en vidik, recimo, katolištva v kontekstu tem, zakaj bi to bilo lahko zanimivo tudi za koga drugega, torej ne samo za katolika, torej zakaj, kakšen smisel je v tem, da neki trdi, recimo, katoliška, recimo temu doktrina, da tako grdo rečem, recimo. Pol se pa iz tega razvil tudi seveda pogovorni format tudi na sekularju, ker sem začel z hudimi dilemami v cerkvi, v papežu, sem se pogovarjal z različnimi gosti, kjer smo delovali te zadeve na malo bolj tak, mečkam bolj provokativen način, za marsikoga izredno ne provokativen, ampak za me, ker sem bolj tak, konzerva, skratka, je že precej provokativen, lahko zelo hiter. Tako da to, no, pol sem pa, moram pa, zdaj sem se spomnil, no, da sem v bistvu pa pozabil nekaj zelo pomembnega. Jaz sem že ene 4 leta nazaj hotel štartati konzervo. Sem imel že in tudi ta grafična podoba, ki jo imam, je 4 leta stara. In sem naredil par pogovorov, Jure Tepina iz Pop TV-ja, Amon Prodnik iz FDV-ja, torej tudi sodeluje, mislim, ne vem zdaj, če on sodeluje pri Mirovnem inštitutu, ampak je pa v teh FDV-jevskih teh zadevah. Potem sem naredil en pogovor z uno gospodično, ki je imela težave z flisarjema, veš, kaj že tista gospa.
A bomo poiskali prvo stvar. Lahko pogledamo. To, zdaj si me v ta slovenski pop culture si me ujel, ki ga jaz ne poznam. To bi ti mogel vedeti, ker je to prehranska zadeva. Mislim, prehranska. Etično vegi. Se pravi, Filip Flisar pa ena veganka sta imela bif. Sta imela bif. No, to gospodično sem jaz povabil tudi. Pa pogovarjal sem se z Gajo, kaj je že to iz Umanotere, ali kaj, kako se že reče. A veš, tako par pogovorov sem posnel, tako kot si jih ti že par posnel, pa najem, koli bom prišli, ali kako. V bistvu je en, ki je zdaj na lagerju. Okay. V glavnem sem jih posnel, pa tam nekje čakajo, pa ne bojo verjetno nikoli šli ven, ker, ne vem, moram priznati, da velik pritisk čutim v tem smislu sam nad sabo, ker nisem zelo ekstrovertiran, kljub temu, da malo sem, pa ne toliko, da bi zdaj se ful rad ven metil. No. To delam bolj iz enega takega, kakor smešen se lahko to sliši, altruističnega vzgiba bolj. No. Torej, da želim neko dodano vrednost v svetu delati, recimo, tudi na ta način. Ne. Tako, kot sem prej že v muski, zdaj o tem, recimo. Sem na tak način razmišljal tudi o muski, ne? Da je potrebno neko kakovostno glasbo, ne vem kaj, itd., neke take visoke ideale smo imeli. V glavnem to, no, pa zdaj pa ta historija te konzerve, ki je v bistvu še ni eno leto, odkar je prva konzerva prišla ven. Prva je bila s Tadejom Riflom v zvezi s COVID-om. On je bil nekako na strani anti recimo temu cepilski, pa ni čist tako, no, da ne bom zdaj krivice delal. Tako da to, no, s tem smo se začeli, pa sem pa nadaljeval, no, s temi zadevami. Vzgib je pa to, no, kar sem rekel, no, neki malo drugačen diskurs prinašati v slovensko družbo v smislu tega, da niso skozi eni in isti oziroma, da ni skozi ena in ista misel, ki bi jo praktično lahko že naprej. A veš, najbolj smešan je tist, ki Jordan Peterson včasih to reče. Ne? Zakaj si me povabil, če že vse veš, kaj bom povedal? Oziroma, zakaj se pogovarjava, če že jaz vse vem, kaj boš ti povedal, če si tako predvidljiv, pa tako. Ne? Se mi zdi, da je to tista srž tega, da se pogovarjamo. Zato tudi ne maram nikoli. Izjemo enkrat sem naredil, no, tam od spodje zunaj, ta rozasto gospodična, jaz to kar mešam te gospe, pa toliko sem že star, da so vse gospe za me. Koga to menjaš? Aha, Niko Kovač. Ti rečeš Kovač, a ni Kovač. Mislim, vsi pravijo, da je Kovač. Ti stalno s tem Kovačem težiš. Zdaj bom ustrajal, da je Kovač. Ok, v redu. Čist za to, da bo proti. Se mi je zdel, da je to kakšna taka inercija. Čekaj, zakaj pa misliš, da si ga, a si rekel, da si ga posral, oziroma da... Ne, rekel sem, da sem predrugačil sistem, da sem mi dal vprašanje naprej. Drugače mi ni bet vprašanje naprej pošiljati, ampak, a veš, iz naprej poslanih vprašanj se redko kdaj razvije nek pogovor, v katerem tudi jaz imam kaj od tega. Ne? Mene pa bistvo, da imam tudi jaz kaj od tega. Torej, da se z nekom pogovarjam, ki na koncu potem je neka medsebojna izmenjava, od katere imava oba dva vsaj mal, recimo. Ne? Ker če imava mi dva vsaj mal, ne? Če imava mi dva danes imela vsaj mal od tega, kar se pogovarjava, verjetno ima še kdo drug lahko kaj od tega. Ker dvomim, da koga zanima, kaj Janez Zupan tako počne v lajfu, mislim, ker je to relativno boring. ne, mislim, tudi Brlog, čist glavni razlog, zakaj smo začeli to že, koliko je to, 7, 8, po moje 9 let nazaj, ko smo prvič dali prvo epizodo ven, je bilo, z mojega vidika, je bilo pa čisto sebično na nek način. Veš, jaz sem želel sedeti nasprot ljudi in jih poslušati. Da mi nekaj noga povejo, da me nekaj naučijo. Ampak, a veš, se s tem pa veš, da verjetno so zuni tudi ljudje, taki, ki si ti, ki mogoče teh stvari ne vejo, pa bi tudi radi poslušali ljudi, na drugi strani, zanimivi ljudi, ki imajo kaj novega, drugačnega zapovedati. Mislim, da se je ful razvila scena tako v zadnjih 2 letih, 3, ker recimo, ko smo mi začeli takrat, so bili podcasti čisto po voju. A veš, mi smo bili eni izmed prvih takrat. In smo bili tudi eni izmed prvih, ki smo imeli video podcaste. A veš, že takrat je ta nekak perfekcionizem je bil že v nas. In tudi že takrat najprej smo live streamali audio, in pa smo začeli na koncu že video live streamati, sem je bilo grozen, ampak smo se že ful trudili. Ne? In tudi en izmed mojih razlogov, zakaj v mestnem cajtu nismo delali,
je bilo zato, ker, ker ni bilo vse tako, kot mora biti. In tako, kot si ti rekel, da si zelo nekak samokritičen, a ne, da tis, kar narediš, pol verjetno si, tako, kot si rekel, če imaš 4-5 pogovorjev na lagarju, si to šel nazaj pogledati, pa si bil, no, fakt, to ni dost dober. A ne, nekaj tlele ne štima. In tako se je men zdel. In če me še zdaj vprašaš, še vedno ni vse popolno, ampak je tako good enough, da sem zadovoljen, da lahko lahk gremo ven. Veš. Da lahko v drugem valu teh YouTuberjev, ne v tretjem mogoče, ne vem, v kjerem. Ne? Who cares? Čist mi vse. Tako na koncu, na koncu je res uno. Pač, to je sebično. To je zame, upam, da tudi za Fanta, za Nikito pa za Aleksa, je kukor toliko sebično, da, da delamo nekaj svojega, pa da se zraven še kaj naučimo, a ne Fanta. Sproti se učimo, se vidi, da imamo zanoč produkcijo, tako da se vidi, ja, da se sproti učimo. A veš, recimo, en naslednjih korakov je, da začnemo tudi streamati v živo, ne? Ker tvoja vdaja gre v živo ven in je ful dober, ker imaš na nek način to interakcijo z ljudmi, še vedno imaš chat odprt, čeprav mislim, da ni tako, da si, ni tako, da v bistvu govoriš z ljudmi, ne? Da reagiraš na ta vprašanja, pa na čete, pa na to v streamu. Ne? Načeloma se pogovarjaš samo s človekom na drugi strani, je tako? Mislim, jaz dajem kakšno urco tako, da sem poskušan biti neobremenjen s četom, ampak itak, se veš, mene v živo ne gleda tisoče ljudi, da bi bilo teh postov ful, da bi potem mogel, da bi se zgubil, kje sem zdaj sploh bil, pa kam grem. Ampak načeloma se mi zdi tako, no, tak format zelo v redu, da eno urco recimo imaš res za gosta, pol pa se lotaš kakšnih vprašanj, no, se mi zdi to ena taka, ena taka smiselna zadeva, no, da ta krok vzpostaviš, ne ta krok nekega, se veš, no, nekega energija, ali kako bi temu rekel, ne, da se malo sprostiš, pa tako. Ker začel si pa v muski, ne, to je tudi meni tak zanimiv, ne vem, da si DJ, pa da si katolik, pa zdaj delaš neko katoliško oddajo, tako, ker da si naredil en tak U-turn, veš, da si se, da si obrnil za 180, 300, pa si šel 360. 360, ja. Obrnil se za 360, pet stran. Kako, a veš, kaj bo trovalo, recimo, kaj bo trovalo mogoče tej spremembi tudi v tvojem nekak življenju? Mislim, staramo se, kaj ne rečem. To je osnovni razlog, da človek, ko je na partiju, kam mu sicer dogaja pa vse, ampak pogleda okrog sebe, pa si reče, alej, nisem bil toliko profesionalno, ne, drugače, če si čisti profesionalca, ne, torej, da je to tvoj poklic, pa lahko, pa niti ni treba kaj preveč okoga gledati, no, ampak če si pa tak navdušeni amater, ali kako bi temu rekel, je pa to vse neka poanta, ne, da si star 40, pa da so stari ljudje 18, 19, skratka, lahko že otroci tvoji, moji. Tako da to je bil ta moment zaključka glasbene poti, recimo, poti. Ne bi rekel niti karijere, temu se težko reče karijera, veš, ka to je res ljubiteljska zadeva, ne, zdaj lahko rečem v neki taki zelo ljubiteljski zadevi karijera. Je pa res, da sem pa bil tudi profesionalc 2 leti, vmes sem pa K4 vodil, najprej klub, potem pa še zavod Štirka, ki se je ustanovil takrat, ravno takrat. In tako da ja, lej, ampak je dovolj, no? Je dovolj tudi pri mojih letih ta bioritem zamenati v nočno, ja, evo nas. Evo vas. To je ta zadnja ekipca, ki smo bili, čist hodo. Same dobre spomine imam tudi na to ekipco. Unta čista lev, je Lavanel. On je umeter beatmaker, tako da ja. Rotor Motor tudi zdaj? A ja, mislim, ne vem. Da je nek nov projekt. A veš, da ne vem. Mislim, da je tudi on zraven. Ja, hodo. A pa je bila mogoče ta scena, ker tako, kar razmišljaš, veš, party, pa alkohol, pa malo dekadenca, pa malo razvrat. A je bilo tudi tako z vrednostnega vidika, si rekel, okay, fakt, tole ne, to že težko gledam, pa si moral iti stran. Kaj je bilo fora? A veš, da to sva se pa z ženo fulkrat pogovarjala o teh zadevah. No, pa se mi je zdel vedno, da je... Ker vsi vemo, kako zgledajo žuri v K4. Ja, lej, pa mislim, človek se prepriča o tem, da tudi nasproten zgled lahko neki nasproten. Pa se ne bi, mislim, se, to ni samo, tako, kot si rekel, dekadenca pa razvrat, pa ne vem kaj. Je tudi seveda, ne pa samo, ne. Tako da ne bi zdaj posploševal tako ultimativno, lahko tam na 90% sostavil. v glavnem, ne, zmer bi bil to izgled. Zgodbe, ki sem jih slišal.
iz globin K4. Zmer mi je bil to izziv, no? Tudi neke vrste izziv. No? To, ja. To ohranjati neko tako držo. Kljub tudi, bom rekel, v občasnem sodelovanju v dekadenci se mi je zdel, da je zelo pomemben to. No? A veš, zdaj bom grdo rekel, pa upam, da mi navijo te ljudje zamerili, če bodo to slučajno gledali, ampak a veš, tudi, tudi kdo je že šel v Levi Brlog, a veš, nekaj v tem smislu. Ja, ja, ja. se pravi, pa to se meni zdi ful, v bistvu ful zdrav odnos do teh stvari, ker jaz imam zelo podoben ga, da ne pustiš, da te eni deli tvoje osebnosti pa tvoje identitete narekovajo, omejujejo, da nekak uživaš v celotnem spektru življenja. Ne. Te se definitivno te usmerjajo, ti dajajo neke, neke omejitve pri svojem obnašanju, ampak da boš pa rekel zdaj pa ne vem, zato ker sem ne vem, katolik, pa ne bom ne vem, ko bi ti mu rekel. Velikrat sem se že pogovarjal, kaj delaš v entertainmentu, imaš, ne vem, veliko pravka z ful različnimi ljudmi. Tudi, ne vem, od homoseksualcev, do transspolnih oseb, do res, res cel spektr. In da bi zdaj, rekel, s temi ljudmi fucking nočem delati, zato ker, ne vem, sem bolj konzervativen. Se meni zdi tako čist tuje. Jaz spoh ne znam tako razmišljati. Mislim, to v bistvu fejlaš kot oseba na ta način. Ne? Torej, pristaneš, tako kot sva se midva pogovarjala v mojemu podcastu oziroma whatever, fejlaš na tem nivoju. Ne? Torej, na nek način vstopaš v to igro tega izključevanja zaradi ne vem česa, kar ne kroji tvoje identitete v polnosti. Ne? Včeraj sva se pogovarjala z Arjenom Preglom, si lahko tudi pogledate to zadevo. Včeraj, pač, ko boste gledali to zadevo, bo že več kot včeraj, ampak... In raven to, ne, sem rekel tisti najglobji, govorila sva o homoseksualnosti in sem govoril o nekem najglobjem vzgibu, ki pa ni to. Ne. Veš, spolna usmerjenost je le nek del tvoje identitete lahko, v najboljšem primeru, ne, če ne celo nek trend, recimo, ne, da je še višji gor. Tako da se mi zdi, da to gledanje je zelo zdravo, no? Mislim, zelo zdravo, se mi zdi edino normalen, no? Da ne izključuješ folka na podlagi tega, lej, taj pa to, taj pa, mislim, valjda, ne, se kaj pa kam pa pridemo, ne, se, raven to se mi zdi, da tudi skušava oba dva preseči to, tudi s temi pogovori, ne, je pa res, kar se pogosto sooča človek s temu, da izredno težko dobiva sogovornike, če rečeš, da si katoličan, če rečeš, da si malo bolj tradicionalen, da si konzervativen, določen spektr leve strani odpade tako, ne? In, ja. Ja, fašizem pač. Jaz še vedno nekako kopam s tem, da se probam predstaviti še vedno kot na nek način libertarc, ker si mi zdi, da še vedno sem, še vedno nekako verjamem. To bolj gre jaz. Še vedno nekako verjamem v neke... neko, a veš, čist, ne vem, osebno svobodo, pa osebno izbero. Ampak pol prideš, to je tako tenka meja, ker ljudje rečejo svoboda, ne, pozabljajo, da to prenaša tudi velike njih odgovornosti zraven. Ljudje bi radi pa v bistvu bili libertini, se pravi, radi bi imeli čist svobodne roke glede vsega in nič odgovornosti. In se mi zdi, da se spet, ne, ta dva pojma se spet velik, se precej mešata. A veš, in... Daj mi povej, ko si to predstavljaš? Mislim, moram priznati, da pojmi libertarstvo, seveda jih slišam, pa si določeno koncepcijo delam, ampak daj mi povej, kako si to predstavljaš pravzaprav, kaj pomeni ta svoboda v tem libertarstvu? Kaj je to pravzaprav, a ne, ker krščaner imamo relativno izdelan pojem, kaj svoboda je, pa me zanima, čisto iz tvojega... Jaz izhajam res, ker jaz takrat, ko sem nekak najdol libertarstvo, sem bil še čist ateist. Ne? Moje pojmovanje svobode verjetno ne izhaja čist iz te katoliške, pa mi boš potem še ti razložil, kaj s tem misliš. Ampak veš, recimo že gibanje svoboda. Ne? Ko imaš v bistvu neke socialdemokrate, leve liberale, ki uporabljajo besedo svoboda, potem pa zelo hiter govorijo o konceptih, ki nimajo velik veze o svobodo tudi. Ne vem, recimo davki. A ne? Davki imajo element prisile. Torej, tlele nimamo neke popolne svobode razpolagati svojim denarjem,
kukar želimo. Ne? Pa bo je rekel, ja, pa neka družbena pogodba, pa bom pa ali se rekel, ja, ampak jaz nisem čist nič podpisal, pa bo je rekel, ja, ampak s tem, ki živiš, si vključen v to družbo, kjer živimo na podlagi te nepodpisane pogodbe in v bistvu privoliš vse to. Pač glavni del libertarstva zame je, je pomankanje prisile. Ampak, veš, to je spet vse, to je toliko vse zmešan. Ker po drugi strani pa, imaš pa imaš pa, še vedno nosiš odgovornost za določene stvari. Ne, se to sem te hotel vprašati. Se ti zdi, da, da umankanje vsake prisile, verjetno si mislil, ali kako? Ne, to je naivno. To okay. je v bistvu, to je libertinstvo potem. Okay. Ker imaš, a ne, ker je sam svoboda. Jaz sem svoboden početi karkoli, ni važen na posledice, ni važen na nič. A ne, in to si velikrat ljudje želijo in predstavljajo, ker slišijo libertarstvo. In tle potem v bistvu neke, ko bi temu rekel, moralne vrednote ne upoštevajo, ker takoj, ker, a veš, morala ti spet daje omejitve. A ne, tle potem spet nisi popolnoma svoboden, da lahko počneš, kar hočeš. Zato, ker te ustavljajo neke ideje pa kreposti, ki jih recimo imaš, da, ne vem, se izogibaš določenemu ravnanju. In to pa spet ni v kontekstu libertinstva, ker tam ne, jaz moram biti svoboden za vse in karkoli naredim, me ne moreš moralno soditi, zato, ker jaz imam svobodo. In, a veš, čist iz tega vidika pol je to tako, zapacano se, da si je zelo težko spet danes tudi reči libertarski. Včasih je to recimo, temu se reče socialno progresiven, pa ekonomsko konzervativen. Uh-huh. A ne? Jaz danes težko rečem, da sem socialno full progresiven. Mogoče na nekaterih delih. A ne? Ampak potem tudi mogoče nisem čist ekonomsko konzervativen. Mogoče imam spet, tisti, ne, gradienti čisto vsega skepso. In je toliko težko danes stojim še za tem, da si rečem libertarc. Ampak mi je pa nekako vsaj začetek teh idej, ki sem jih začel dostopati, najprej čist ironično skozi prehrano. A veš, tam si v bistvu videl negativne učinke državne regulacije na to, kako se ljudje prehranjujejo. Zato, ker regulacije pa davki imajo vpliv na človeško obnašanje. Ne? Z davki načeloma želiš, da ljudje stvari čim manj delajo, zato jih obdavčeš. Ne vem, velike sladke pijače boš ful obdavčil, ker nočeš, da jih ljudje ful velik spijejo, zato ker na dolgi rok škodujejo tvojemu zdravju. In nekako tam si videl, ne, kako v bistvu te stvari, kako država, ki vstopa na nek trg s svojimi regulacijami in svojim umešavanjem, te neke zdrave signale unič. In čist iz tega sem potem v bistvu nadaljeval te ideje v gospodarstvu, čeprav ekonomija ni moj glaven, nekako, ne počutim se močnega pri ekonomiji, ljudje sigurno veliko več vejo. Ampak še vedno nekako te ideje potem preneseš v polje obnašanja. Zdaj pa kasneje, leta in leta kasneje, zdaj pa dodaj zraven še nekako, veš, moj vstop v katoliško cerkev, ne? In zdaj imaš pa tlele spet ogromen enih novih omejitev. In tle se ti tudi spreminjajo. A veš, recimo, jaz sem na začetku bil zelo za splav. To je zdaj taka tema, ki je popularna te dni. Jaz sem tako, ja, who cares, pač, naj ženska naredi splav, sej, to je njeno telo, ona mora v tem, samo ona lahko v tem odloča, whatever. A ne, in zdaj pa prepeleš, ne vem, 10 let kasneje, pa sem uno, ja, okej, prekinitev nosečnosti je praktično gledano umor. Ti prekineš življenje. A ne, in tako se pa potem zdaj pojem svobode spet spremeni. A si ti res svoboden, da prekineš neko nosečnost? A je to res samo tvoje telo, a je to telo že nekoga drugega? A lahko ti odločaš o tem telesu. A zdaj ti v bistvu, če se vrnemo nazaj na libertarstvo, je ta non-aggression principle, ker jaz ne smem biti agresiven proti tebi, da te prisilim v nekaj, ali pa da te poškodujem, ali pa da te udarim. Se pravi, ne smem kršiti tega principa. In a ga kršiš s tem, ker prekineš eno življenje v maternici ali ne? Večina libertarcev ti bo rekel ne, ker oni pojmujejo zarodek kot parazit. To ni človek, to je skupek celic, ki ga lahko pač odrežeš ven. Who gives a fuck?
Čak, Parazit ali to, kar si zdaj rekel? Kaj to sta dva različna... Lej, a veš, ker Parazit, velike enih nekateri, racionalizacij imajo, no? Ja, nekateri imajo celo, mislim, nekateri grejo celo tako deleč, ja, da je to parazit, ki zajeda in da... La. In da si v bistvu moralno pravičen, da parazita ubiješ. Tako je. Tako da pač veliko imaš enih racionalizacij, ki jih imajo ljudje, da upravičujejo v bistvu post hoc neko obnašanje, a ne? In... Kaj je tle svoboda? Veš, to je pol tisto vprašanje. Jaz se spomnim tudi na, na enem podcastu, še ko sem bil na Skutum Fidej, je vletel en mlajši fant, ki je zdaj tudi del tam te originalne zasedbe in smo začeli o svobodi govoriti. Ne? In o svobodni volji, a imamo svobodno voljo. Če, ne vem, če svobodne volje ni, a greh sploh obstaja, lahko kaj slabega naredimo, če nismo sami, a ne zavestno krivi, da delamo neke slabe stvari. In tle so tiste nijanse, gradienti, kjer se pol začneš haklati. Ne? Se mi zdi, da ima katoliško, sicer ne vem za ostale, moram priznati, sicer sem zadnje čase relativno podkovan v etičnih vprašanjih, no, ampak tega pa res ne vem, kaj ta koncept svobode torej v drugih religijah, ampak koncept svobode v krščanstvu je, da si načeloma svoboden, ampak da je zares svoboden, si pa ko delaš dobro. In se mi zdi tako ena taka zelo taka definicija, ki je zelo resnična, no, tako da tako rečem. Ne. Torej, seveda imaš možnost, da se odločaš za karkoli, ne, v življenju, tudi za popolno destrukcijo sebe, svojega uma, svojega telesa, popolno destrukcijo konc koncev celotnega svojega okolja, karkoli, a ne? Ampak to te ne naredi svobodnega, ampak te zasužnjuje. Ne? Torej, to je, a ne, v krščanski terminologiji je to greh in greh zasužnjuje, ker prekinja to vez z stvarnikom, torej z Bogom, recimo. In se mi zdi to tako, no, eno tako temeljni dober odgovor. Je pa res, a ne, da v tem, kar si ti razlagal, a ne, tudi, a ne, pa danes v tem nihilističnem smislu, da povedati, kaj je dobro, pa kaj ni dobro, je lahko zelo, torej, relativno, ne, torej, zelo tako, vsak ima po svoje to lahko naštelano. Ne. Ampak obstajajo pa, mislim, za kristjane obstajajo neke ultimativne, recimo, etične norme, ki nekako izhajajo iz samega, bomo rekli, prav, kakor fanatično se to sliši nauka, pač Jezusa Kristusa, recimo. In pa seveda tudi iz Biblije kot celote, ne, se Biblija se ne da razdeliti, to je okej, okay, to ni okej, okay, jo pač tejkaš orlivaš, a ne. Je pa pomemben, kako jo interpretiraš, seveda, ne, ni vse dobro. Tako da to, no, a veš, to se mi pa zdi ena taka, en tak odgovor na vse to, no, na vse te dileme, ne, torej kaj. Je pa res, da v določenih, seveda sploh sodobnih zagonetkah, recimo, je treba še določati, kaj je dobro, pa kaj je slabo, recimo, ali je dober, a internet dober, a internet slab, recimo. Ja, pa sploh, a veš, ker danes na nek način ni več resnice, a ne. Vsak ima svojo resnico. Moja, kako se jaz počutim, to je moja resnica. In zelo hitro zrelativiziraš te stvari. Zato se mi zdi velikrat fajn, da imaš neka rigidna pravila, ki se jih je dobro držati, zato ker tista skor ne moreš jih zrelativizirati. Če je neki ja, ne, veš, kaj je pravi odgovor. A si kdaj opazil, ne, ker, a ne, zdaj lahko rečeš tako, a ne, tako kot si ti rekel, ne, torej, imaš rigidna pravila, ki te usmerjajo, da veš, kaj je dobro, pa kaj je slabo, ne. Ampak, a si kdaj, recimo, sam v sebi začutil, recimo, tudi, ko si zagovarjal mogoče kakšno stvar, s katero se danes ne strinjaš, pa vidiš, da je bila bad, da ti je na nek način, a veš, tako, ki pravijo tudi psihologi, da imaš nek notranji glas, ki ti govori, a ne. A si kdaj to slišal, lej, mogoče pa vsem malo premisel to, preden to furaš naprej, a je kdaj bilo kaj tacga ali ni bilo, da ne bova zdaj prišla preveč v te mistično-ezoterične vode, ampak to je nek vzgib, ki ga ima vsak sam vse, pa ne, tudi tisti, ki ne verujejo, ne vem, kaj z vama, sem vaj sicer pogledal, ampak pojma nimam. To je degenereran kot sobe, to je sploh ne pa sopar. A veš, tudi taki, tudi mislim, vsak človek ima to, ne, vsak človek, ja. Seveda lahko to utišaš, ne, lahko to se boriš proti temu, a ne, ko,
ne vem, če gledaš nek ameriški film, recimo, ne, vsakem ameriškem filmu bodo rekli, ja, prvi umor je najtežji, pogreb pa lažji, a ne. To je to, a ne, recimo. Mm-hmm. To je nekaj, kar ti v notranjosti govori, lej, dej, to pa mogoče ni izvrševanje tvoje svobode, recimo, a veš. Mogoče to ni v skladu s tem, za kar si tukaj zdaj, recimo, da čistko rečemo. Ne? In se mi zdi, da ta relativizacija sicer lahko zelo prav pride, ne? Da si vsak svoje, temu se reče voluntarizem v tem smislu, ne? Da vsak si izmišljuje svoje norme, svoje pravila, svoje in tako naprej. In v končni fazi to seveda je možno, ne? Ampak v končni fazi se mi zdi, da ko si sam sediš na robu svoje postle v sobi in začneš razmišljati o tem, kaj počneš v svojemu lajfu, se mi zdi, da kar dobre odgovore lahko dobiš. Na različne teme seveda nisi vedno pripravljen dobiti odgovore na vse teme, a ne sploh, če si globoko v recimo temu v neki degresiji moralni, da tako rečem, ampak ker seveda te sesuje, ne? To mm-hmm. pol ni že tiste ljudi, ki se zelo trudijo biti nekako v skladu s tem, kar mi krščanari rečemo božja podoba v nas, ne, torej v skladu s to božjo podobo, tudi tisti se usedejo na poslo pa razmišljajo o svojih neumnostih, ki jih počnejo, ne, pa jih lahko rasuje precej, ne, nas mm-hmm. rasuje, jih rasuje, njih, ker jaz nisem tam nekje na tem visokem etično-moralnem piedestalu, da tako rečem, ampak to se mi mm-hmm. zdi ena taka zelo zanimiva zelo zanimivo polje za razmislek, no, tako, a ne? Uh-huh. A poznaš podcast Hardcore History od uh-uh. Dana Carlina? Uh-uh. Ej, Nikita, Alek, zdaj te pogledat, Prophets of Doom je bila epizoda in mislim, da se je dogajal v nemškem mestu, ali je bil Munster, ali je bil to, ali je bil tist, ali je bil Jan von, kako je že bil, ne moram se spomniti, dej počekaj, če boš najdel. On ima odličen podcast o enem mestu, kjer se je ena protestantska sekta v bistvu zatekla in ustvarila tako, v bistvu so prepelali so to relativizacijo do konca, kjer so ustvarili nek tak, City of Munster, after Martin Luther, se pravi, murderous millennial fuck. Murderous millennial preachers and prophets take over the German city of Munster after Martin Luther unleashes a Pandora's box of religious anarchy with the Protestant Reformation. Ta podcast je nekaj najbolj carskega na svetu in vsem priporočam, da si ga preberejo, ker v bistvu prikaže, kam neka relativizacija nekih etičnih norm lahko pripele. Ne? Če bi rekel, da je nekak, da je Martin Luther s protestantstvom rekel, okej, okay, pa zdaj bom to zihar narobe povedal, zato ker sem še začetnik, kar se tiče krščanstva, ampak oni so nekako rekli, da ti imaš lahko nek zelo oseben odnos z Bogom, a ne? Kjer, se pravi, Biblija, ki jo bereš sam, si jo lahko čist individualno po svoje razlagaš. Mm. In zaradi tega imaš v bistvu ogromen enih protestantskih, dajmo temu reči, denominacij, ja. Sekt. V tem primeru si imel pa v bistvu seks kult na koncu. In je odličen način, kako vidiš v bistvu, kako, ko vzameš neki strukturi, neko, oziroma ko vzameš neki, ko bi temu rekel, nekim idejam, neko strukturo, neko rigidnost in začneš te stvari relativizirati, kako eventualno prideš do komunizma, dajmo temu tako reči. No? Seks kult komunizma, ok? Pa tisti, ki me ne verjamete, poslušajte podcast, ker je res je hud. Kaj ti misliš zdaj, v Ameriki je prišlo do tega, da je v bistvu, ko se temu reče, leak, nekdo je izdal, dajmo temu reči, je vendal v medije nek dokument, ki sicer še ni končna odločitev, kjer kaže, da bo ameriško vrhovno sodišče skenslalo eno zelo, zelo, zelo ključno sodbo, ki se imenuje Roe v. Wade, ki je praktično na federalnem nivoju v bistvu dopustilo splav. Predtem so določene države lahko splav prepovedale,
S tem pa mislim, da je ustavno sodišče reklo, da so take prepovedi, pa mislim, da 14. amandmaju, ki ima neke veze z zasebnostjo, sploh po moje, kar se tiče medicinskih posegov, omejuje pravico do splava. Jaz vem, da smo mi doslišali neke kritike takrat, ker kao niso zelo jasno povedala, kaj si o tem mislila, se pa kaj si v splavu mislila. Čeprav jaz mislim, da so bila zelo jasna in da če si se trudil, pač tega nisi hotel slišati. Kaj se ti zdi nek tak premik? Bi eni ljudje rekli nazaj. Ja, v stari dobri srednji vek. Ja, ne vem kdaj. Ne vem v kdaj to, če ne to premik. Ja, mislim, to, kar si rekel prej, ne, seveda lahko vedno slišiš, kar želiš slišati, ne, da pokomentiram še tisto. Mm-hmm. Mislim, da je bilo zelo, da je tista reprezentacija bila zelo, kako se temu reče, v najboljšem primeru škodoželjna. Ja. Torej, kaj si mislim prav o tem, da bi se omejila pravica do splava, o tem bi rad govoril, ali o čem pravzaprav. Rekel si, da sem, mislim, jaz sem drugač kar dosta artikuliran glede tega, celo prvi moj pogovor na konzervi je bil na to temo. Uh-huh. In sicer sem se pogovarjal s Katarino Nazobandora, ona je ustanoviteljica zavoda Živim, uh-huh. Torej zavod, ki se pri nas ukvarja z pro-life, torej z pomočjo nosečnicam, z pomočjo tudi po splavu in tako naprej in tako naprej. Cel kupenih takih luštnih projektov zanimivih tudi z pomočjo nosečnicam v materialnem smislu imajo tudi projekt Preživim in tako naprej in tako naprej. Je tudi moja dobra prijateljica Katarina. Tako da jaz sem relativno ekspresiven, kar se tega tiče. Tako da kdor, se res moraš potruditi, da bi me enke tacega obešal, no, ampak je pa ta razprava zelo, zelo, kako se temu reče, armed je po angleško, kako se to v slovenščino prevede, zelo nabita, zelo čustveno nabita, ja, recimo. No? Sigurno. In tudi, seveda, sem prepričan, da če bi bil referendum, da bi bil izrazito proti, torej za splavo. Ne? Tudi tukaj ni nobenega dvoma, tako da smo tisti, ki zagovarjamo to, da je splav umor, da je to pokončanje življenja, ki se razvija v materinem telesu, je, da smo pač eni čudaki. A ne? Tako da ful je v bistvu ful ogromen tvegaš, če kaj tacga sploh. Ja, res. Verjamaš, kaj šele, da kaj tacga poveš. Pa, če zagovarjaš pa sploh, ja. Mislim, lej, živimo v družbi, ki enostavno ne prenese, da se zbudi ta glas, o katerem sem prej govoril, a ne? Ker jaz mislim, da je vsakmu kristalno jasen, zakaj vidiš, da mu je jasen, recimo. Uh-huh. Ko gre ženska prvič k svoji ginekologinji in ji pove, da je noseča, če je otrok zaželjen, se bo takoj začela po trebuščku božati. Ne bo rekla, dej, dober, ko boš ven prišel, te bo pa začel božati, pa tako naprej. Ne? Predvajala mu bo glasbo, izogibala se bo stresnim situacijam. Če je pa ta otrok nezaželjen, mu pa rečemo, lej, ti si skupak, ne vem česa, dajmo te ven. Ne? In tukaj se kaže, veš, to je neka totalna schizofrenija v smislu tega. Ne? Tudi kar se tiče, to sem enkrat en čist kratek video naredil po tem shodu za življenje, ki je bil prvi, se je že prej bil verjetno, kakšen, no, ampak tisti, ki je bil malo bolj organiziran, sem naredil in video tudi o recimo o otrokih z Downovim sindromom. Ne? A veš, mi gledamo po televiziji te Downovčke, pa si rečemo, ko so luštni otroc, ja, super, a veš, pa še, ne vem, na modnih pistah tista, veš, se stalno ena punca pojavlja, ki je manekenka, recimo, z Downovim sindromom, oziroma modna oblikovalka, mislim, da z Downovim sindromom. A mislim, da je zdaj tudi manekenka za Victoria's Secret. V glavnem, a veš, bomo rekli, ja, super, z Downovim sindromom, pa tako, ampak če pa je to nezaželjeno, ne, tako kar recimo na Islandiji, kjer se že ne vem koliko let ni rodil noben otrok z Downovim sindromom, vprašajmo se, zakaj, ne, verjetno, ne zato, da bi to bilo, da je islandska družba tako pure, da se to ne more zgoditi. Ja, ne? Ja. A veš, to je to. Ne? Mislim, po eni strani to, po drugi strani to.
vse za naše udobje, vse za naš individualni smoter, to je moje telo, pustega premir. Mislim, totalna neumnost. Če imaš srce, a imaš dva srca pol v tistem obdobju, a veš, če je to tvoje telo in tako naprej in tako naprej. Veš, ti argumenti so zelo prepričljivi na pro-life strani, ampak valjda jih noben noče poslušati, zato ker je bolj komoditativno. Tako, kot sem se pogovarjal s to, a najdete to, kar se res ne spomnim. No, to, kaj je Fliser, torej ta Fliser, Ewald Fliser, je, res se ne spomnim, sorry, se upravičujem te gospodični, da se ne morem zdaj le spomniti. Probi poiskati kita. Kaj sva se z njo pogovarjala, ja. Ne, kaj je ekstremna levičarka, da tako rečem. Ne. Ona je rekla, ja, to je, ko sem jo to vprašal tudi v najnem pogovoru, pol še za konc, je rekla, to je pa collateral damage. A ne. Tudi, a veš, mislim, kar po eni strani neuma, ne, nek vegan se zauzema, vegan, jaz ne vem, to mi ti lahko bolj poveš, pojmen imam v teh zadevah, jaz sem un klasičen kmet, ki ima enkrat salamo, enkrat jajca, enkrat pa suvato. Suvato. Hvala enako, drugače. To je najboljša kmečka dieta, to je to, slovenska kmečka dieta, ne moraš zajebati. Ja, vglavnem, kaj sem hotel reči, da se pogovarjamo o nekem zarodku v jajcu, a ne, lahko, a ne, vsaj nekem obdobju sem jaz to mi je prezentiran, ne moramo se pa pogovarjati o tem, recimo, mislim, to mi je... To ker mi ljudje čutijo v bistvu več empatije do nekih nerojenih piščancov, kakor pa do nerojenih neki ljudi. Neki tacga. Ne, ampak, a veš, če to skiniš do konca, vidiš, da je to pač samo zaradi tega, no, samo zaradi tega, ker želimo imeti komoditeto to, da če nam neki pač ne ustreza v nekem trenutku, da se tega lahko brezvestno znebimo, ja. Recimo. Ne? Ja. Ne, jaz se zdaj veliko se sprašujem o tem, kako v bistvu rešiti, kako nagovarjati te probleme, ker jaz že sploh, da se o tem, pogovarjam, imam jaz občutek, da že tako dajem ljudem veliko razlogov, da se z mano ne pogovarjajo in zdaj jim bom dal mnoga. To je pa ultimativen razlog. Ampak to je nekako moje osebno mnenje. Jaz s tem ne posegam v nobenega. Jaz nisem predsednik Slovenije, diktator, tiran, ki bom jutri na podlagi svojega osebnega prepričanja nekaj naredil glede tega. In mi je zanimivo, kako v bistvu obstaja totalna ničelna toleranca za to mnenje. Mm-hmm. In veliko sem se pa sprašval, če imamo že tako ničelno toleranco, kako rešiti to situacijo, ker obstajajo ljudje na obeh polih. Obstajamo nekako mi, ki verjamemo, da a ne, življenje v maternici je življenje in ne moreš se ga kar znebiti. Zato, ker tudi ne moreš kar prijeti sred ceste do nekoga, pa ga ustreliti v glavo. Pač, kaj vidimo to, rečemo, wow, tega se ne dela. Ne moreš hoditi po cestah pa streljati ljudi v glavo. To se ne počne. Okay. Ne vem, naslednja stvar, pridem pa ustrelim v glavno sečnico. Sodan mi bojo za umor nje in njenega otroka. Dveh ljudi. Ampak če bi pa ta ista ženska šla čez 3 minute narediti splav, ne, ni problema. In to ni človek, a ne, se pravi, ni izguba življenja je nič, tam je pa izguba življenja 2. In delamo neke, pa mi je logično, ker smo toksi različni, te problemi so zelo kompleksni in moramo nekako narediti neke umetne meje. Tako, kaj rečemo, ljudje so polnoletni, ki dobijo, ki imajo 18 let. Ne 17, ne 19, 18. Pač zmena smo se, ni konsenz obstaja, 18 let je meja polnoletnosti. In tako delamo tudi tlele neke umetne meje. Tudi pri nas, recimo, mislim, da splav po 20. 12. tednu. Po 12. tednu že? Ja, po 12. tednu. Treh mesecih, a ne? Po 12. tednu je samo potem z dovoljenim zdravnikom. Komisije. Ampak lahko se pa dela, mislim, komisije, ja. Lahko se pa dela tudi kasneje, seveda. Seveda. In potem, recimo, vidiš tudi obstaja en video na Twitterju, sem ga nazadnje videl, kjer v bistvu so v kateri zvezdni državi Ameriki so sprejemali nov zakon, kar se tiče medicinskih razlogov za splav, kjer je senator oziroma predsednik tiste komisije, Nikita, daj pogled, če boš slučajno najdu ta posnetek. Na koncu je fora, v bistvu je late term abortion, no? In ženska razlaga in on jo vpraša, ok, v primeru, da recimo ima neka ženska, ker tam so dali tudi posebno, recimo, kategorijo mentalno zdravje. Mm. Recimo, da bi rojstvo tega otroka negativno vplivalo na mentalno zdravje mame, je to medicinski razlog za splav. Je ta stiska, ne? Že ja. Dovolj nekaj. Ja. In on vpraša, ok, v primeru, da hipotetičen primer, ženska je na porodni mizi. V bistvu je že
se pravi, otrok železe ven, napotivanje, vidimo ga. V tem primeru, če bi ona rekla, da hoče splav, ker to vpliva na njeno mentalno zdravje, a bi to vaš zakon dovoljeval in je rekla, ja, nimamo zgorne meje. Teoretično gledano bi lahko tudi takrat splav naredil. In mi bilo tako, vi niste normalni. To ne more biti neka nova normalnost, ki se zdaj rado uporablja termina. Ne? To je nesprejemljivo, sorry. Pač razumem, da kot... A veš, ta duh je že šel ven iz stekleničke. Nikoli ne bomo mogli prijeti nazaj, ker se bomo kot celotna družba strinili, pa bomo rekli, lej, splavi so neki nemoralnega. Mi ubijamo v bistvu ljudi. A ne? Mi smo rekli, ok, lej, ko so toliko malo razviti, nekak lahko rečemo etično, da to še ni človek in ga lahko ven odrežemo. A ne? In kje je zdaj tista meja? Ker to ne more biti meja. Mi ne moramo dajati take izgovore ljudem, da ubijajo te otroke, glih preden ven prelezejo. Mislim, to se meni ne zdi okej. Okay. Kjerkoli na političnem spektru si, to nam ne bi smel biti okej. Okay. Ker se mi zdi, da mi tudi delamo neke kompromise, ker na koncu mi imamo en chat group z enimi parimi friendi in lih zanje smo se pogovarjali o tem in nekdo noter je pripomnil, da pač kompromis le bo vedno moral biti. Tako, kaj si rekel, če bi danes glasoval o tem, bi prekomerno glasoval za splav. Ampak kako nekako strežemo obema skupinama ljudi? Mislim, ustrežiti meni kot katoličanu se ne da. To je dejstvo. Mislim, se ne da. A bi bilo zate spremljivo že manj splavo? Mislim, vsako človeško življenje je dragoceno. Tako da le, če je eden manj, je pa eden manj. Mislim, a veš, ni tukaj dileme. A ne? In tudi ta natezanje okrog tega, kdaj, kako, aj 6 tednov, aj 7, kdaj čutijo, kdaj bo srce, kdaj so to možgani, kdaj se bo začel izmikati tistim klešem, ki ga vam potegnejo, pa ga posesajo pol, pa ga razstrančirajo z nogicem, pa z ne vem čem. Eš, take debate so tako, ne? Mislim, zame osebno tako, jih raj ne grem tja, no? Raj ne grem tja, ker težko je na tak način komunicirati. Lej, meni se zdi, ena bistvenih stvari, ki bi jo res lahko čisto takoj naredili, pa bi bila za vse, se mi zdi, bi lahko bila, bi mogla biti pravzaprav sprejemljiva, je to, kar smo se tudi recimo za Niko Kovač nekaj zapela, čist na kratko v tem kontekstu na konzervi. Torej, da bi izdatno in z vso, bom rekel, z vso silo začel podpirati zavode, društva, ki se ukvarjajo s tem, da bi bilo splavo čim manj. Ne, da se splav prepove, ker to je požig države najverjetneje, ne? Ampak to, da bi se delali na tem, no? Da bi se delali na tem, da se lahko, a veš, ker odločitev za splav... Sam to je kompromis. To je kompromis, seveda. Odločitev za splav nikoli... Ampak prej si rekel, da ti ne moš pristati na kompromis. Govorimo hipotetično, mislim, ne, ti si me vprašal, če kot katoličan, kaj bi bilo meni okej. Okay. Ne bi bilo to ok, je pa to kompromis, ki bi ga podprl z veseljem, recimo. Ne? V smeri tega, da bi bilo splavov čim manj. Pa mogoče ne enkrat nikoli, brez tega, da bi bili prepovedani splavi. Ne? Mm. Torej, kaj je osnovni problem? Osnovni problem je to, kar si tudi ti že rekel. Ne? Zdaj spet dva desca v splavu debatirava. Veš, ne, jaz se ne bom upravičal za to. Feministke ne jo bojo napadili, da se jaz se tudi ne bom. Jaz imam pravico govoriti o čemerkoli fucking hočem, ali sem moški, ali sem ženska. Škoda, da mi ni zdal lista, ki bi sem stale. Rus, ali sem Slovenc, ali sem pol Srb, ali sem Srb. Vse mi je. Ne? To mi gre na živce, ker smo, ampak imamo ta vzgib, da se začnemo nekako, skos imamo te disclaimer. Ja, nekaj se ven vadimo, ja, itak. Ja, ti nimaš pravice govoriti o splavu, če nisi bil splavljen. Touché. Evo, to je pa ultimativni razlog. Ultimativni shutdown, tako shut the fuck up. V glavnem, kva sem hotel reči, to, kar ti praviš, torej odločitev za splav, vsak v nobenem primeru, razen v zelo redkih, ni lahko odločitev. Ne? In zato, ker to ni lahko odločitev, bi lahko to odločitev podprl v tem smislu, da bi se, a ne, ker ženska, kakor sem jaz se pogovarjal, ker sem se kar velik. Ženska težko sprejme svobodno odločitev. Ne? Zakaj naredi splav? Naredi ga splav, zaradi največ ga naredijo
35 plus zaradi tega, ker si ne želijo zagreniti življenje, zagreniti v smislu tega, da bi se drastično jim spet spremenil življenje. V manjši meri ga delajo 17, 18, 16 letnice, 17, 18, 19 letnice, ker je to prva nezaželjena nosečnost, recimo. Delajo tudi posiljene ženske, ne hecam se, zelo redko. Ne. Zelo redko. Če bi se to zmenili, da samo posiljenega lahko delajo, bi hiter bil za... Ne, zafrkavam se. To se zdaj tako sliša. Vem, kaj hočeš povedati, ker to nekako se predstavlja kot, ja, ampak če nekdo pošilje žensko, pa ona zanosi. In to je tist, a veš, to je tist, o čemer sva govorila. Tist ekstremni primer. Tukaj sva pri tej svobodni odločitvi. Ne. Torej, svoboda je ne to, da se odločiš, ali boš naredil splav, ali ga ne boš, ampak da se odločiš, da ga ne boš. To je tista resnična svobodna odločitev, kjer je vsak otrok zaželjen, kjer gledaš otročka, kad v neučke mu svetijo in ti si to dal stran, pač dejstvo. Ne? Če bi počakal še 3 mesece ali pa 5 mesecev, bi te tam en dojenček gledal s tistimi svojimi svetlimi očučkami. Jaz pa priznam, da si ne znam predstavljati, kaj je recimo moč kot ženska, ki je nekdo nekaj tako abotnega ti storil in na koncu si še zanosila. Zdaj, veliko tega se sliši tudi v vojni v Ukrajini. A zdaj govoriš o posilstvu. O posilstvu in potem ženskah, ki zanosijo v tem primeru. To je, ker slišim take zgodbe, to je, ne vem, mene, iskreno, v srcu me boli, pa v trebuhu me stisne, ker si ne znam predstavljati, da bi bil jaz v taki poziciji. Recimo, sploh s tem, kar verjamem, da bi rekel, ok, otrok ni kriv za to. A ne? Jaz ne moram na nek način narediti še nekaj slabega, zato ker mi je bilo nekaj slabega storjeno. Ampak da nekaj tazga narediš, to moraš biti nenormalno močen karakter. In jaz razumem, zakaj velikrat ženske v takih primerov delajo splave. Jaz lahko razumem, čutim nekako zakaj in iz kje to izhaja. Mislim, le, se tukaj se ne gre za razumevanje ja ali ne. Sej, po določenimi konteksti lahko upravičaš načeloma vsako dejanje. Ne? In tudi to, ne? Tudi, seveda, lahko se kamoce lahko poistovetaš s tem, da to je pa stvar, ki jo je treba narediti. Ampak, mislim, le, čist preprosti, se mi zdi, da imajo pro-liferi zelo dober argument naprem tem, da en zločin še ne pomeni tega, da narediš en zločin. Ne? Tako je. A veš, ko se nehaš spraševati o tem, ko se basically nehaš spraševati o tem, a je tisto, kar v tebi raste, je ali ni, ne more biti dileme, a veš, ne more zato, kad te je nekdo posilil, imeti pravico za to, da moš glavo takoj odsekal, čeprav bi jo načeloma po nekih lahko imel, a veš, ampak mislim, se mi zdi, da si ne smemo dovoljiti tega, no? da si ne smemo dovoljiti te relativizacije na ta način. No? Hotel sem nadaljevati prej, no? ko sem že o tej svobodi govoril, a ne? S tem, ko bi se podprle te organizacije, torej za spodbujanje k tem, da je čim manj splaval, recimo, ala zavod živim, s tem, da bi financirali ženske, da bi pomagali, da bi tudi ženska, če pri 35-ih rodi, da ga lahko dal posvojitu. Sem prepričan, da je veliko ljudi, ki bi ga vzelo posvojitu. Da je, a veš, s takimi mehanizmi bi lahko drastično zmanjšali te zadeve in tudi bolj svobodne ženske dejansko naredili, kot pa so svobodne, če jim rečemo, lej, kadarkoli, kokarkoli, ni problem, naredi, kar češ, a veš. Se mi zdi, da je to tista zabloda, v katero smo prostovoljno zrinali za to, ker smo pozabili, kaj pravzaprav koncept življenja sploh pomeni. No? Čist po domače. Pa jaz tudi mislim, da, a veš, ker smo šli stran od tega nekako časih, ki je bilo, da naj splav bo dostopen, se pravi varen in redek. Smo prešli zdaj v bistvu na to, da se nekateri, pa to so sicer spet manjšine, ampak da se splavi skor hvalijo in da se te stvari tretirajo kot nekaj, kar je čist, kako bi temu rekel, nočem je čisto ok, nočem je čisto normalnega, kaj bi bila ta prava beseda za to. Pa v bistvu sem zelo zadovoljen, ker v tem diskurzu, ki se je pač zaradi te odločitve v Ameriki prinesel tudi v Slovenijo, vidim, da ljudje
v bistvu splavu govorijo kot o neki traumatični izkušnji, ki je noben zares noče, ki ni lahka odločitev, ki ne nosi na nek način posledic. In v bistvu sem bil kar presenečen pa vesel, da imamo na nek način še vedno tak odnos do splava pri nas. Ne? Kot nekaj, kar, lejte, pač to obstaja, tega načeloma nočemo, ampak ker ne, ustavi zdaj relativizacijo pa racionalizacijo za ta dejanja. Ne? Tudi recimo te podatki, da v Jugoslaviji, mislim, da v 80-ih je bil višek, pa mislim, da je to za Slovenijo podatek, se je okoli 20 tisoč splavov na leto naredil. Danes se naredi okoli 3500 splavov na leto. In se pravi v zadnjih številkah, a to govori, med letoma 79 zgodnejši podatki niso na voljo in 2011 je bilo storjenih 400 tisoč, Jesus Christ, 400 tisoč splavov. In to je sam Slovenija, imamo še iz Jugoslavije, ampak so toliko večje številke, da se dejansko malo bojim jih gledati. Ja. Ne, to je definicija. In koliko 48, recimo 440 tisoč rojstev, 10 tisoč abortov. Splavov. In potem gremo malo nižji in Jesus gremo fucking Christ. Več kot polovica, skoraj. Ja, več kot polovica tle. Se pravi, 1966 med pri okoli 100, ne, rojenih je bilo vsak let zelo podobno, 400 tisoč. No, ja. Ampak 66 ga je bilo, če 48 10 tisoč splavov, je bilo potem 220 tisoč, 242 tisoč splavov. Jezus Kristus. Mogoče zna biti, da nekaj, da nam pomanjkuje kakšna informacija, ampak ja. Live births, abortions reported. Ja. Pet nižji dol, ki jih je bilo največ? Je bilo v 80-ih največ? Je ali 300 tisoč, skor 400 tisoč, več splavov kot rojstev, ja, leta 86. 380 tisoč splavov in 360 tisoč rojstev. Stava pravda, mogoče nam nekaj primanjkuje, mogoče so... Ne, jaz sem te številke že gledal in to mislim, ne, to so rojeni otroci, torej tisti, ki so se dejansko rodili, pa tisti, ki so bili splavljeni. Ne? To ni ena ja. Plus druga. Ne? Ja. V glavnem hotel sem reči to, no, ko sva pri teh travmah govorila. Ne, imam enega prijatelja, anestezijologa, ki je delal na, torej, tudi na porodniški kliniki, kjer je bilo na enem hodniku so bile ženske, ki so bile neplodne. Ne. Na drugem hodniku so pa bile ženske, ki so delale splav. Tako sta bila prav hodnika tako postavljena, mislim, da zdaj nista več. In na obeh hodnikih so seveda ženske jokale neizmerno. Ne. Tako da, a veš, odločitev za splav nikoli ne more biti lahka, a ne? In ker je odločitev za splav ni lahka, dajmo omogočiti vsaj to še enkrat ti sponovim, da se bo res dobro slišal, da ženskam damo to, da se lahko res svobodno odločijo za to. Res svobodno. Ne to, da ti je nekaj omogočen, pa da boš zato, ker ti je omogočen to naredil, ampak da boš res svobodno lahko presodil, a je to za stran spraviti, a ni to za stran spraviti. A je to za božat po prvem ginekološkem pregledu v porodnišnici, ali, a veš, mislim, se pravim, ker noben, jaz mislim, da so, ne vem, no, to ne bom še enkrat zapletil teh zadev. Ja. Ne, vem, kaj hočeš povedati, ker imam občutek tudi jaz, da se spet, a ne pridemo do tega koncepta represivne tolerance, kjer se ne sme pustiti na nek način tem konzervativnim, dajmo reči desničarskim, katoliškim organizacijam, da sploh obstajajo. Že njihov obstoj krši te moralne norme naše družbe, ne? Med tem, ko je pa potrebno na drugem polu vsem tem organizacijam dopuščati vse, med drugim tudi nasilje. In imam tudi jaz občutek, da zdaj ne vem, mogoče imaš ti boljšo sliko, ker to gospod poznaš, kako je pri nas z, recimo, s financiranjem zavod, da živim. Pa vsem privatno financiranje, donacije, privatnih. Boh ne dej, da bi v bistvu država dajala denar. Boh ne dej, da bi dajala denar, ja. Ja. Mislim, to je, a veš, če že govoriš o neki pluralni družbi, če že govoriš o tem, da moraš nekomu omogočiti vse možne informacije, da se lahko potem tudi res odloč. Točen to. Potem bi morala biti pariteta v teh in v financiranju teh društev in o njihovem dostopu do javnega diskurza, ker v končni fazi ne delajo
Neki je, da te zavodi obstajajo, neki je, recimo, da ti počneš agresivne stvari, dajmo temu reči, v narekovajih agresivne in your face stvari, recimo, da moliš, a pa nošiš transparente pred temi klinikami. Ne? To se tudi meni zdi, iskreno se tudi meni zdi malo na meji, ker nekdo hodi tja, ampak to jaz spet mislim, da je stvar neke, ko bi temu rekel, dejanje iz obupa. Ker nimaš dostopa do kako sem prej rekla, do javnosti, do diskurza. Tvoj obstoj v tej družbi ni dovoljen in potem se moraš lotevati takih stvari, kot da ljudem skačeš v obraz pa jim rečeš, lej, ni to tvoja edina izbira, imaš alternativo. A ne? In potem to izrabijo spet proti tep. Lejte, kaj počnejo. Lejte, kaj jim ženske oboge hodijo do klinike, oni pa jim tam s transparenti in molijo. In spet ustvarjaš to tenzijo, to neko negativno A proti B, skosa, ne, skos je nek razredni boj, je boj med temi skupinami, ne, je ta neka dialektika, ki se dogaja konstantno in to so zame dokazi, da mi ne živimo v družbi, kjer je dovoljeno, kjer je v bistvu svoboda mišljenja, kjer obstaja, kjer ti je dovoljeno imeti neko mnenje. Jaz vem, da bom spet razpizdil ljudi, ker se o tem sploh pogovarjam, ampak vsen mi je. Itak sem že pokuril vse mostove s temi ljudmi, ki na koncu ugotoviš, da v bistvu sploh res niso tvoji prijatelji, ker ne dopuščajo, da sploh misliš v eno smer. I don't give a fuck. Vsen mi je. Je pa zanimivo, veš, sva se pogovarjala z Arjenom Preglom včeraj, da ne bo včeraj. Bo čez par dni, veš, ko začneš ta diskurs, recimo, ne, tudi o ostalih stvarih, o ostalih takih zanimivih temah, poprašaš, ker men kot konzervativcu se zdi, da mi je določeno izraženje onemogočeno in tako, to se sploh ne prepoznava, veš, to ne prepoznava. A veš, jaz verjamem, da je Arjen Pregl relativno dobro misleč levičar, da ni hudoben, tako kot je mogoče kdo druga. Ne? Uh-huh. Ampak, ko si v nekem tem stanju, da tako rečem, enostavno ne vidiš tega, da je nekomu pa res odozeta to, o čemer si ti govoril. Torej, pravzaprav pravica do mišljenja konc koncev, ne, dejansko. Ne, ker če misliš, pa kaj reči, a ne, misliš ne zato, da se ti v glav se dogajalo, ampak da boš tudi kdaj kaj rekel, torej začne se ta proces na ta način, ne, potem se ga šele vokalizira, da tako rečeva. In ja, mislim, ne vidi se sploh tega, no, ne vidi se, a veš, pa daš primere, 5 primerov, ala, ne vem, v lanskem, konc lanskega leta so bile 3 oddaje na Radiu Slovenija v splavu in so bile same zagovornice splava na teh okroglih mizah, kdaj je bil nekdo, ki je proti splavu, a veš, sej na konc ti reče, ale, ampak to pa mogoče pa res ni fajn, da v tem debatiramo, ker to je pa tista pravica, ki ne vem, ne, ki se jo res ne sme preuprašvati, ne, ampak ja, zavraga, no, mislim, dajmo se pol nehat ukvarjati za dojenčki v trebuščkih, recimo, zakaj bi se ukvarjali z njimi, a ne. Pa pustimo mamico, če bo, ne bo, če bo, bo, zakaj mora hoditi vsak mesec na preglede, pa pol vsak teden proti koncu že, lej, se še ni nič tisto, a ne, a veš, lahko bi na ta način, da začel tudi diskurs, recimo, a ne, kaj je meni zelo deleč, ampak se mi zdi, da glede na to, da imamo v tej podstati svoji to relativno dobro razčiščen, kaj to pravzaprav pomeni, se mi zdi, da bi se moglo tem več pogovarjati. Mislim, absolutno več pogovarjati. Oziroma vsaj začeti pogovarjati, ne več pogovarjati, ker se ne pogovarjamo razen o takih kilavih omizij, ja. Kaj je to najedno. Ja, sem ni druge. Ne? Zelo logično je, da pol ta naslednja stvar, ki se zgodi, je, da se začnejo te neke gverila radijske postaje takole ustvarjati, ja. Kjer pa dejansko se lahko pogovarjamo o tem. In pač sami ustvarimo potem okolje, kjer si upamo dejansko sploh vokalizirati te na nek način skoraj prepovedane ideje. Pa sam, to nočem veš, dramatizirati. Te tvoje teorije so mi zelo všeč drugače. Veš, ko se enkrat pa začneš o tem pogovarjati, si pa toliko marginaliziran, da enostavno, a veš, tudi če bi se rad pogovarjal z nekom, ki ima neko nasprotno mnenje, pa to rečejo, lej, ne. A veš, in si
Ne vem, kam gre to, no? Ker to res ni dobro. To res ni dobro za neko družbeno sožitje. Veš, ker danes se lahko pogovarja o splavu, jutri se bo, recimo, da če bi šli na referendum, da bi bilo, ne vem, 90-10 ali pa 85-15, recimo. Mm. Jutri se bomo pogovarjali in drugi stvari, se vidiš, kam gre ta ludnica. Klele ni potrebno, danes, ker nam je vse, na dohvat ruke, vidva, kaj se dogaja v Ameriki, glih danes, če si hočeš res zagreniti z življenje, še dodatno si poslušaj Douglasa Murraya, ki je imel zdaj s Petersonom, sta posnela, pa si ti poslušaj, če hočeš biti malo depresiven, kakšen dan, dva, no, tako da, A v stanju v Ameriki, kaj se dogaja? V stanju v Ameriki, ne samo. Sem mislil, da sta ona dva kakšne depresivne stvari izrekla, v stanju v svetu, ker Douglas Murray je napisal zdaj na novo knjigo, torej War on West. Vojna proti Zahodu. Tako. Ja. In se mi zdi, da s tem, ko se take stvari zavirajo, no, neke normalne diskusije, se mi dva nisva tukaj pa da rečeva, če ne bo splav prepovedan, vsi v peku ali pa vsi v keho ali pa ne vem kam. Mi da samo hočva se pogovarjati o tem, glede na to, kakšen je družbeni pogled na to stvar, družbeni pogled na to stvar. V tem kontekstu se probajmo vsaj nekako v neko smer premakniti, ne da rečemo, lej, to je nedotekljiva tema. Na koncu se mi zdi, da tudi vedno se nas potem obtoži neke hipokrizije. Ena stvar je to, da se proba diskreditirati recimo naše skrbi, ker to je moja skrb. Mene skrbi za to, kaj kot družba smo, kot to, pa sta dva moška, dva straight bela moška, ki se o tem pogovarjata. To je ta prva stvar, ta diskreditacija. To je neumen, se to se dogaja, se se strinjam, ampak to je tako debilen, da se na tak način se tudi desničarske te forme niso blizu, ko se začnemo spravljati na banalnosti ali pa neumnosti, tako, take, ki samo rušijo ta diskurs. Ki nimajo veze z samim vprašanjem. Tako, ali samim vprašanjem, ali pa so toliko globoko zacementirane v nekem prepričanju, da enostavno, tako kot recimo z splavom levo, desno, so ta prepričanja toliko zacementirane, da enostavno diskusija ni možna. Lej, tih bod, ker pojma nimaš. Tako si sploh drzneš pod vprašaj postavljati neke z ustavo zagotovljene pravice? Naprimer, v kontekstu splava, ja, ali pa kaj drugega. Se tudi desničari imamo tukaj, oziroma desničari, kakor smo desničari, ali pa konzervativci, ali pa kakorkoli imamo svoje maslo na glavi. Jaz se trudim sep ne preveč govoriti desničar, ker čisto iz razloga, da si še vedno želim pogovarjati z nasprotno stranjo. Ampak je, tako kot si rekel, vedno težje, vedno manj ljudi bo želel. Občutek imam, da sploh, če bojo poslušali ta podcast, bojo spet rekel, še en dodaten razlog, da se nočem z Janom pogovarjati. Medtem, ker spet, jaz ne govorim, kaj bi bilo potrebno storiti glede tega, ker si ne dajem pretvez, da itak imam to moč. Res iskreno želim samo izraziti svojo skrb, svoje pomisleke glede tega in ponuditi nekako svojo empatijo do druge strani in reči, razumem, res razumem, kaj hočete povedati, ampak moramo najdeti nek način, da smo vsi slišani in da najdemo nek način, kako to družbo spraviti nazaj na nek ta izenačen parket, ker ni izenačen, ker je globoko in težko nagnen v eno smer. In to je velikrat, ljudje imajo, tako bi spoh nekaj, ko bi temu rekel, nek slab občutek, kaj je uravnoteženost. Ker v bistvu jemljajo trenutno situacijo in rečejo, se smo tam nekje, tam. Ja, ne, nismo. Takih ljudi pa takih pogovorov, ki ga imamo recimo midva zdaj, ne boš slišal na valu 202. No fucking way. No. Kdo vse hodi tja iz te podcast scene slovenske, ki so nekako, tudi val 202, tudi absorberal tudi velik del slovenske podcast scene. Ne? So, ne vem, je Anže Tomič, ki je fucking levičar. Je, ne vem, lih zanj sem videl, je bil Niko Kavčič gor, pa nek igravc, ki se ni važen. Pač
to je, ne boš najdel takega profila človeka tam, ki bo imel oddajo, ali pa ki bo vsaj gost. No way. In to je javna, to je javna televizija, to je javni radio. In te pogledi niso enakomerno zastopani in potem ne moramo govoriti o tem, spet, če pridemo nazaj do svobode, da svobodo imamo. Ker se odločamo in reagiramo in svet dojemamo na podlagi nepopolnih informacij. In to je načrtno. In vidiš, kako je, če, ne vem, na RTV-ju je zdaj Janša mal zmešal štrene, pa je dal noter ene par, recimo, ta desnih v narekovaju. Ne, jaz se tam itak skozi skrivam, jaz se tam po RTV-ju, ki snemamo Sežilno fronto, se itak skozi počutim, da sem nek fucking partizan, ki se tam skrivam po tistih dolgih hodnikih, pa sem čakam, da me bodo prepoznali, da nisem en od njih, a veš, nek shapeshifter, tako, ki fuck, moji dnevi so šteti. In zdaj, ki so še Marcela odpustili, ki so rekli, dovolj, kar je zakon, priznam, pa mu ne prvoščem slabega, ampak uživam v štali, in ki so v bistvu omenjali o tem, da bo vodenje prevzela Vida Petrovčič. Mm-hmm. Kakšna štala! Kako so v bistvu se vsi politiki tudi dvignili gor. Mislim, da je Nataša Sukič iz Levice je zadnjič napisala na Twitteru. Kako lahko mi dovolimo, da bo Nataša Sukič prevzela RTV? Vi se pa lahko vmešavate v uredniško politiko. Vi se pa lahko vmešavate v to, kako se vodi RTV. Kdo predstavlja določene oddaje. In to je tista, spet bom rekel, represivna toleranca, kjer se desnici sploh, pa to je res boring in bedna in žlahtna in najbolj vanila desnica. Že njej se ne sme dovoliti obstajati. Medtem, ko lahko v bistvu grožnje levice moramo dopuščati v smislu, mal vas je, pa vemo, kdo ste. Ja, pa je, da to jebeno, izjav, jebeno mal vas je. Da to izjav, a si predstav, to je izjavu Marcel Stefančič, ki vleče okoli 7 jurjev pogodbeno na mesec, če se prav spomnim, da fura ta Studio City. Mislim, da tam okrog 3 na svoji UNSP ali kaj. No. 3, že to je ja. 3 preveč. In da to en uslužbenc reče, a veš, v bistvu se tam imajo to minuto sovraštva, ki se zberejo tam sodelavci na RTV-ju, se zberejo v temni sobi, gor pride Marcel in se dere v fucking mikrofon. Vemo, kdo ste. Vemo, da vas je jebeno mal. In a ne, subtekst tega je, prišli bomo po vas in vam bomo jebali mater. In potem gre, ki mu ne podaljšajo pogodbe iz teh razlogov, pride tja in reče, ja, jaz pa je mi niso podaljšali pogodbe zato, ker naj bi grozil sodelavcem, kot to je totalna laž, kje se je to sploh zgodil. Stari, imamo posnetke, kaj je stavo narobe? tisočkrat predvajanje že. In nihče... Ne problematizira tega. Nihče tega ne poudari. Ej, Marcel, stari, lej posnetek, kaj delaš? Ne lagat. In to je tista, ampak to je izraz, se mi zdi, to je ta pretencioznost, kjer vejo, da so oni glavni. Vejo, da imajo oni moč. Da jih je več. Da jih je več in da bodo na koncu zmagali. In bodo. In so. In civilna družba je že pripravila zakon o RTV-ju, ki ga bodo zdaj spremenili. In kdo je civilna družba? To je... mislim, da je fucking pomagita mi fanta za pravno varstvo demokracije. Ne vem kdo, ki je zdraven Barbara Rajgel, ki je povezana s Pretličjem, s temi progresivnimi gibanji, ki jih financira tudi Janković, ki je botr gibanju Svoboda. In gibanje Svoboda je rekla, nam bo zakone pisala civilna družba in ta civilna družba je Barbara Rajgel iz te organizacije. In si sam tako, oni so tako zmagali. Ja, tok so zmagali. Ja. Wow, fucking, respect the hustle, stari. Res. Respect the hustle, ker ta usporedni mehanizem, ki je ves cajt laufal in je zdaj tudi dosegel ta rezultat, je wow. Ja, je pa zanimivo, ne, ker argumenta, mislim, tako kot praviš, to je win-win, mislim, to težko nek konzervativc, ki je tanske spele, oziroma ne mogoče, da bi kaj tanske spelo, ne, ker kaj so glavni argumenti, ja, pa neprofesionalnost, pa uničenje RTV, ja, pa bla, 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 kar je v določeni meri lahko konzervativci priznan celo res, ne, men recimo ni bilo pretirano všeč vodenje Pirkoviča teh predvolilnih soočen, recimo, ne, in jaz isto lahko rečem, ja, lej, je bilo relativno neprofesionalno, mislim, da bi
kdo drug veliko boljši job naredil, kot ga je naredil Pirković, recimo. Ne? Ampak se sploh ne gre za to. Ne? Gre se za to vprašanje, kje ti srž tistega problema. Ne? Gre se za to vprašanje, zakaj nimamo na RTV-ju ljudi, ki so profesionalci, ker valjda desničarija, smo res to glupi pa zabiti, ok, se v teh javnomnenjskih raziskavah nam kažejo, da smo konzervativci podizobraženi, da smo sami kmetje tam nekje gor, pa še užalijo vse tiste modrosti starodavne ljudske, ne vem kaj ne rečem, a veš. Ampak kako naj človek pride zraven? Če si eno polje tam zapreš, ne dovoljš ni česar, če nek, torej, Nate Krevs, še enkrat te omenjam. A veš, če Nate Krevs napiše nekaj v zvezi z judovskim vprašanjem, pa ga Eugenija Carl, mislim, da totalno zabije, kvaj zdaj to za en lolek, dajmo ga skenslat. Nate Krevs je napisal nekaj v zvezi z judovskim vprašanjem. On je, lahko to najdemo in preberemo, prosim. Kaj se je zgodilo? Torej, ko je bilo streljanje v, mislim, da je bilo streljanje v Ljubljani, on ima tako predvsej, sorry, Nate, slej, zaradi mene še napičen, še enkrat na RTV, pa ne rečem. V glavnem, on je naredil v Hamasu recimo dela prispevke, pa tako naprej, pa pač v terorističnih palestinskih organizacijah in valjda to, a ne, sej vemo, kako imajo pa levica z terorističnimi palestinskimi organizacijami. Oh, best buddies. A veš, in je en prispevk naredil v zvezi s tem in ga je nabila totalno. No? Mislim, totalno kaj je sploh Eugenija Carl? Kaj ona? Upam, da nisem narobe povedal Eugenija Carl, ampak mislim, da je bila ona. No? Ja. Skor 100% sem. V glavnem, ne, ni, ona je novinarka, ona ni odgovorna urednica. Oni tam ni nič, ne? Ona je samo influencerka znotraj RTV-a. Novinarska influencerka je. Pač njeno mnenje kao neki šteje. Ne? A veš, in je to iz tega celha lobijo. Veš, kako ne nek desničar, karkoli, a veš, in valjda, če si tako zabit. Pa predvidevam, da Nate Krevs ni nek radikalen... Res profesionalen tip, ja, a veš. Tudi meni se zdi. In, a veš, in valjda ne bo on šel več takih prispevkov delati, ker veje, da ga jo nabil. A veš. In to je tisto, a ne, ti v bistvu premikaš mejo nekega neutralnega poročanja že samo s cenzuro zaradi takih reakcij v levo. Točno to. Točen in potem imajo ljudje, ki to berejo, percepcijo, da je v bistvu leva stran ko bi temu rekel, da je svet gledan skozi prizmo levičarstva neutralna pozicija. Tako. In potem ne moreš pričakovati drugačnih rezultatov. In to, in ko govoriš o nekem uravnoteženju RTV-ja, govoriš na nek način o tem. Meni je čudno, da jaz sploh še delam tam pogodbeno, tako vsake tog cajta, da me še niso brcnali ven. Po moje sem premejhen, pa me še noben ni še zvohal. Pa mislim, da na RTV-ju izražaš te svoje, prav na RTV-ju. Jaz sem tam igralec, jaz tam izražam, kar mi napišejo. No, se točen to, a ne? Pa izražam tle, a ne? Če bi pa svoje mnenje povedal na RTV-ju, bi pa predvsej hiter se tvoja zgodba zaključila. Ampak jaz sem umazan že s tem, da na taki platformi v bistvu izražam svoje mnenje. Si umazan, Manifest si umazan observable zato, behavior. Ja, si umazan, ampak se mi zdi, da to še prođe, recimo. Da to bi še prođel, če ne izražaš svojega mnenja tam, kjer se pa svojega mnenja ne sme izražati, ampak se lahko izraža samo mnenje. Odobrena mnenje, leve struje na RTV-ju, ki nas je fucking velik. Da ne govorimo o Valu 202, tam je pa sploh. En kolega je delal na verskem programu Radija, nekaj časa zdaj na družini. Je rekel, to je pa... Ko sem delal na televiziji, bilo relativno hudo, kar se tiče tega premikati meje v smislu crkvenosti, katolištva, itd. Ko sem pa delal na radiju, to pa ni za prežveti in je tudi ni preživo. In je to šel veliko stran. Je mogel jati. Ker enostavno, veš, fajtati se za brez veze. Mislim, se nekaj časa se lahko, ampak prav dolg se pa ne moreš. In to je ta, ne, in pol to izpostaviš v javnem diskurzu in rečejo, pa se ni nič narobe. Se jaz zdaj ne podpira, se noben ne podpira jaz zdaj na televiziji pa na tem. Se noben ni v levici. Ja, ampak če se tvoje mnenje 99,9% pokriva z mnenjem levice, veš, je tudi, a ne, mislim... Se kakšna štala je že, ki je, ne vem, Jože Možina imel svojo vdajo?
A je on naredil tednik? Tak, kako se v trip je bil, ne? Ja. In je bila spet totalna štala. Kako je to, dobar, kako lej, je RTV neprofesionalen? Mislim, ampak lej, to je provokacija bila na nek način. Okay, cool. Že ne vedel, kva se bo naredila. Ne? Ja. Ampak nekaj ne bojo skenslali, ker je pač malo prevelika ribica tam, oziroma bi pa vse en izpadel, da pa zdaj pa to pa res. Zdaj pa vsi vidimo, da pa to ni, čeprav bi marsikdo bil seveda zelo zadovoljen, če bi mu žino skenslala, ne? Pa ne bi nič ga pogrešal. Ampak to je ta moment. To je ta moment, ki se dogaja in vsi bojo rekli, vse ni nič narobe. A veš, tudi, ko sem se pogovarjal na različnih, z različnimi temi, ki so bolj levo usmerjeno ali pa bolj progresivno usmerjeno, to enostavno se ne vidi tega problema. No, zato, ker, a veš, vsega jaz tudi ne bi videl, če bi Slovenija bila katoliška monarhija, pa bi vsi v cerku hodili, pa to ne bi videl, kaj, se nimamo problema nobenega, ne mislim, a veš. Kaj že to, privilegiji so nevidni tistim, ki ga imajo. Točen to, evo, to upiše, to ja. Upiše to. In recimo mene ful zanima zdaj, kako se bo stvar obračala, pa ne samo glede RTV, ampak glede vsega, ker, koliko sva rekla, ne, nek, ko bi temu rekel, bring back LDS se je zgodil, a ne, zdaj imamo končno spet v bistvu obliko LDS-a in ljudje ne rabijo preveč premišljavati, koga bodo volili naslednjič in tudi zdaj niso rabili preveč premišljavati, zato po mojem so tudi dobili 40% oziroma 42 sedežev, no, mislim, da imamo manjka 37% glasov in jaz se neverjetno veselim teh naslednjih let, jaz ti ne znam povedati. Jaz mislim, da bo toliko zabaven. To bo toliko zabaven, ker bo spet, ne, ko bi temu rekel, samo vodenje države se bo srečal nekako s ful visokimi pričakovanji, pa z predvsej neznano in, bom rekel, neizkušeno ekipo. Zato so začeli po mojem tudi absorberati razne LMŠ-jevce pa Sabovce, ker je tako, no, mi nimamo kadra, ki nam zna furati državo, tako kaj bomo naredili. Absorberajo vse noter vase. Sploh, ko bomo prišli do jeseni, ko bo naslednji val COVID-a, ko se bodo začele številke dvigovati, kako bodo reagirali na to. Vojna v Ukrajini, gospodarska situacija, ne vem, dvigovanje obrestne mere, to bo pripeljalo končno Janša enkrat ni premije, ki se bo začel dogajati drek. Ker vsakič takrat je pojarmal tisto ta prvo finančno krizo, zdaj pa pojarmal COVID krizo. Mm. In zdaj, hvala Bogu, ni zmagal, da bomo lahko videli, kako se dejansko druga stran sooča s temi kriznimi situacijami. Ker ne vem, danes je, mislim, da je ustavno sodišče spet razveljavilo en del zakona, kako so se tisti COVID ukrepi preverjali oziroma izjavljali, ne, ker v zakonu ni bilo dovolj dobro določen. Skratka, ne, udarc za udarcem nekak. No, ampak lej, vsaj ta modrost je bila, da se to takrat dogaja, ko je zadeva že rahlo že fertik, mimo. Ja, ne? Ja. Vsaj to, da ni, a veš, ko bi lahko odločilo v enem tednu. Ja. Ne? Mislim, ker to je res verjeten, da tam prebereš 5 členov zakona, pa da to zastavo primereš, je to verjeten res ena raketna znanost. Ali kako ti si, tvoja žena je pravnica? Ne, ne ekonomistka, jaz sem faliran pravnik. A ti si faliran pravnik. Jaz sem par let nekaj naredil. Potem ne bom sprašil. Ne me preveč matrat, ker bo že ful sajta nazaj. Zame je tudi ostava itak nečvreden dokument, tako da to je čisto. Čisto sen mi je bilo na skladju z ostavo, ker bi bilo treba na novo napisati, pa notri dati pravico do nošenja orožja. Sam pravim. Moramo to narediti, ne bo druge. Sploh zdaj z vojno. Ne gre drugač. Rabimo orožje, Janez. Pa un, kaj, 69. spor, ne vem, kjer člene že, a veš, torej svobodno odločenje za rojstvo otrok. Za družino, ja. Z veliko napisati svobodno, ne smalo. Ne, samo enostransko informirano, ja. A veš, ker ne samo, da razmišljaš o teh stvarih, kako, kaj je zaroda, kaj je to otrok, ne? Nekako potem se moraš pa še soočiti v tej družbi zdaj vzgajati te otroke. In to je pa naslednja stvar, ki recimo mene skrbi, ker mi dva imava 16 mesecev starega fanta, pa še en skupak celic je zdaj na poti. A ne? In bo tako zelo zanimivo se nekako odločati, kako, ker, a veš, tako, kot sem prej rekel,
jaz ful bi rad razumel nasprotno stran. Ful bi rad razumel. In vsakeč, ki se kakšna taka kontroverzna stvar zgodi, bom jaz šel načrtno gledati od najbolj ekstremnih primerov nasproti mojemu do nekih tistih proti centru. Tako, kot recimo zdaj s plavom. In tudi z tega vidika pol gledaš tako, ok, imaš ta nek nor svet, ki gre v rad, ampak nekako boš še vedno se moraš potruditi najdeti neke, ko bi temu rekel, nek mir, neko jedro, nekih vrednot, pa ne vem, prijemov, kako to držati, pa sploh kot oče. A ne, to je spet ena odgovornost, ki se mi zdi, da to v veliki meri pade na nas, je, da tudi to v barko usmerjamo, tudi nekega vidika vrednot, pa morale, pa tako naprej. In zdaj pa dodej še recimo krščanstvo, ne, katolištvo, v bistvu men, ki ga zelo slabo poznam, kljub temu, da sem začutil to, da moram noto to skočiti. In tudi recimo Mija so se takrat že pogovarjala na tvoji vdaji o vzgoju otrok. In se mi zdi, da takrat tega nisva, se mi zdi, da sem imel nekaj več zapovedati takrat. Pa mogoče nisva takrat zagrizla v to temo. Ja, takrat si ti bil pri mene, veš, jaz ne morem. Vem, se veš, jaz pa tle ful govorim. Ne, sam tvoj koncept je drugačen, tako kot si rekel, jaz sem se pripravil, pa vprašanja pripravil, pa poslušal 1000 tvojih videov. Čist preveč. Ja. Po moje zguba tvojega cajta. Ne, se jih nisem. ne, in me zanima recimo, kako ti imaš sina. Tri sinove imaš, prosti. Kako, nič hojiš ga. Nič hojiš ga. Ne, nisem mislil prosti, ker imaš tri sinove, ampak ker sem mislil, da je sam celi, men. To bi lahko moji ženi rekel, prosti, ja, en skupak celi več ali manj. Ja, pač, ali so tri ali en, sej, who cares. Sej so sam celice. Kako se ti recimo lotevaš, ker mene zanima, kako in razmišljam o tem, kako o tem, kar prihaja, kako skrbeti za neke ume, ki se razvijajo. Zdaj ti bom najprej z džokom odgovoril, mislim, v tem kontekstu. Poglej levičarje, kako kaj delajo svojimi otroci in dobu boš vse odgovore. Kaj ne početi? Ne iz hormoni filet. Ne, kaj početi v obratnem, mislim, ja, kaj ne ja, početi oziroma početi v obratnem smislu, ne kaj ne početi, tako, kot ti rekel, ne iz hormoni filet, ampak brtim svetopismo že takoj. Pri otrocih je fora, zdaj konc joke-a. Pa ni bil dober joke. Nisem stand-up. Ne, se sva dala hormone zraven, pa je bilo funny. To si jih ti dal, hvala, da si naredil iz tega joke. V glavnem, otroci imajo neizmerno, torej, kako se temu reče, neizmeren čut za presežno. Neizmeren čut za presežno. In tega v otroku ne ubijati. To je prvi nasvet, ki ga lahko dam. Torej, ne ubijati tega čuta za presežno. Otrok ne pozna matematičnih formul, komunicira pa že z svojo mamo, ki mu predstavlja že kuj na začetku. Ti moraš vedeti, da jo ne razume, a ne? Ampak z njo komunicira. A ne? Torej, že to je nekaj presežnega za njega. A ne? In potem se to samo nadaljuje v samem odraščanju otroka. A ne? Tako da ne zapostavlja tega, se mi zdi tako, no, da na svet je, da ne zapostavljaš tega področja v otrokovem življenju. Torej, da ga izredno delikatno in izredno nežno upeljuješ v skrivnost, torej, ker samo v Bogu se umiri srce, ne, ker si prej, kaj bi v tem džumbusu, a ne, itd. Ga upeljuješ v to presežno. No? Se mi zdi, da je to tist, to pa seveda lahko narediš z različnimi, a ne, mi recimo zvečer že od majhanga, pa so z veseljem, pa z navdušenjem, pa še zdaj, že zdaj, ko imam ta velzega 16 let starega, se dolo sedemo zvečer, pa zmolimo večerno molito, pa malo razmislimo, kaj smo dobrega naredili, kaj smo slabega naredili. V različnih časih crkvenega leta si, recimo zdaj v letošnjem postu, smo brali Matejo evangelij, recimo, pa smo se pol malo pogovarjali od tega. Mislim, to so trenutki, ki jih ne moraš zamenjati z ničemer drugim. Sploh pa ne s hormonskimi terapijami. S hormonskimi terapijami. A boš zdaj imel slikanico, kjer se boš zdaj z otrokem pogovarjal, lej, pa bod punčka ali pa bod fantek, pa se vidiš, kako je, pa tam kle sta dva očka, pa to.
To je, mislim, kakšen mir to prinaša otrokovo življenje, jaz tega ne razumem, žal. Sem toliko debilen, pa zadrt konzervativc, da tega ne štekam. Vem pa, kakšen mir prinaša, če mu prebereš recimo eno zgodbo, tudi ni nujno iz svetega pisma, lahko kakšen lepega svetnika mu prebereš, ali pa tudi kaj drugega se razume. Ampak hočem reči to, veš, da ga usmeriš v neko pot, v neko življenje, ki je v skladu z njegovo to prvinsko bitjo, ki je pač taka, kakršna je. Ne? Kakorkoli lahko rečemo, da je to vse družbeno pogojeno, da je to vse v tem patriarhatu vzpostavljeno in ne vem kaj in oh in sploh. Lej, ni čist tako. No? A ne? Ni blank slate, to je prva stvar. Ne? To so mnogi ugotovili že. Kot drugič je pa nagnenost k temu v vsakmu človeku. No? Mislim, to ne moramo zanikati, ker če ne bi bila ta nagnenost. A ne? Tudi prej, kaj sva govorila o tem v kakšne smeri vse gremo. Ker je ta nagnenost v vsakem človeku, ne samo v nas, ki smo katoličani, pravovedni, se zafrkavam. Torej, v vsakem človeku ta nagnenost, zato družba lahko funkcionira, drugače ne bi mogla funkcionirati. A veš, če bi dejansko šli na ta moment, se odloči, kar se hočeš, la, nič ni važen, ni moralnih norm, odstvarjaš si sam moralne norme, bla, bi zelo hiter, če bi v to verjeli, pa hvala Bogu ne verjamemo in mislim, da nikoli ne bomo verjeli, zato ker enostavno nismo narejeni za to, da bi v to verjeli, čeprav se v določenih obdobjih lahko v to verjame, ali se vemo kje. Ne bomo preveč Rusije zdaj v ta najem pogovor danes. Ampak hočem reči to, no, da samo slediš temu vzgibu. No. A veš, mogoče temu, kar si sam recimo doživu začutil, da je tista resnica, ki je res resnica, ne, ki ti daje ta v Bogu se umiri tvoje srce. A veš, to, da temu slediš in da to poskušaš otroku na nek način dat, no? A veš, daš mu pa predvsem s tem, da kot prvo ti tako živiš, kot drugo pa s temi raznoraznimi obredi, majhnimi, domačimi, ki mu dajejo varnost, ki ga v ta rajski vrt na nek način ponovno vceplajo, recimo, tako rečem. No. A pa se tem zdi, da ti to svojim otrokom usiljuješ? Ne, jaz samo sledim njihovem notranjem vzgibu. Uh-huh. mislim, brez afrikancije. Lej, se veš, kdaj otrok, kaj otroka razburi, pa kaj otroka pomiri. Ne? Seveda je treba tudi to razburjenje mu dozirati, da lahko živi sploh. Ne? Tako, kot si že na začetku, če ne bi imel svobodne volje, tudi greha ni, ne? Ker se ga ne moreš narediti, če nimaš svobodne volje. Ne? Tako da usiljuješ, mislim, meni se zdi to moja primarna dolžnost, da otroku dam tist, kar ga bo v življenju najbolj naredil takega, kakršen on pravzaprav je. No? To. Kar pa ne pomeni to, da mu predstavim 40 različnih opcij spolov, recimo, ne, pa rečem, le, lahko si to, a ne, in se bo pa on odločil. A ne. Se mi zdi, da je to laž. No? Se mi zdi, da je to laž in da jaz temu enostavno ne morem slediti in se mi zdi to usiljevanje. No? Sploh usiljevanje z hormonal therapies per 8, 9, 10. Ker je še Arjen Pregel bil včeraj šokiran, ker ni vedel tega, da se otrokom pri 10 letih že lahko daje hormonske depresorje pa hormone nasprotnega spola, zato da bi odrastel v... A to tudi pri nas? Ne. Ne? Mislim, to v Ameriki. V Ameriki se je to razpasal. Ja. Mislim, da v Združenem kraljestvu tudi. Mislim, pri ne, nas... Ne, veš, ker jaz poznam veliko, recimo, dajmo temu reči, ne možem reči bivšim katolikom, ker to še vedno so, ampak nekako kolegom, ki so prihajali iz takih zelo finih, tako kot danes gledam nazaj, se mi zdi, da sem jim vedno bil malo fauš, ker so imeli malo večje družine katoliške, tako zelo povezane, tudi veliko stricev, tet, pa potem bratrancev, tako res velike družine, take tople, fajn, ampak kot danes recimo ne prakticirajo več katolištva. Zdaj to še ne pomeni, da se ne morajo vrniti nazaj. Ne? Ampak in velikokrat so mi dali občutek, da so jih silali v te, se pravi, da so hodili k veruku, da so se udejstovali v takih, recimo, obredih, kot si jih prej omenjal, da so doživeli to kot neko slabo izkušnjo. Pa vedno razmišljam, kaj narediti, da,
kaj naredi, da recimo moj otroc tega ne bi občutil? Da ne bi bil to na koncu rezultat. Ja, jaz ful težko komentiram to. No? Mislim, komentiram to v tem smislu, kaj je zdaj povzročilo to, da se nekdo izloči, izpiše, zradira iz katolištva, recimo, ali pa iz česarkoli drugega. No, meni se zdi, da ko otrok začuti lepoto tega, seveda, na prenajstništvu, je to čisto razumljiv drugač, da človek je vse en svoboden, tudi tvoj otrok je svoboden. In to svobodo se mu mora apsolutno dopustiti, da se tudi sam nauči svojih zmot, svojih tistega, kar ga poganja in tako naprej in tako nazaj. Ampak se mi zdi, da če prižgeš to lučko v otroku, da ne ugasne nikoli, no? A veš, ni to stvar, mislim, kad on se je res težko biti, recimo, zelo povezan s cerkvijo, če ne štekaš, kaj pravzaprav, to, kar sem ti prej razlagal, kar se otroku, ta vzgib proti presežnemu, recimo, v otroku, to se ne dogaja na neki racionalni ravni, racijo pa začne delati tam pri 15-ih, 16-ih, se začneš spraševati malo bolj racionalno, kaj počnem, tam vidiš ljudi v cerku, prideš, vidijo, ostajajo, sedajo, vsi neki bla, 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 bla. In niti si ne dopustiš, da bi tudi z racijom to razumel, ker se pa tudi zelo dobro da razumeti to z racijom. Ne? To ne pomeni, da je krščanstvo oziroma katolištvo zgolj neka čustveni vzgib, recimo. Ampak je tudi racijo odzadeja. Mislim, se je že 2000 let se stalno preuprašuje to. Ne? Ni to, da smo mi danes kakšno novo vprašanje pogruntali v zvezi s krščanstvom. Ta vprašanja se vrtijo non-stop, ala trplenje, ala un, ala tret, ala slaba cerku. Imeli smo take papeže, da jim sam Bog pomaga in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Ne? In s tem, ko prideš v to fazo tega racija, torej, Če nisi se mi zdi tudi to, no, da nisi primerno nagovorjena. Ne? Veš, starši zelo težko upravljajo to nalogo, če niso primerno izobraženi tudi v tem, na kakšen način potem delati tudi svojim 18-letnikom, ne? Kaj mu dopustiti, kaj mu ne, koliko govoriti o tem, kaj mu povedati, kaj mu ne povedati. A veš, če vprašaš poprečnega katoličana slovenskega, take relativno osnovne stvari. Človek bi rekel, veruk 8. 9. razreda. Ne znajo, kaj dosti povedati. No? Mislim, tako, zlo redki. No? Jaz tudi to znam. To boš mogel. In moram če stojiti. Ja, bo moral po moje, mogoče celo z njim, oziroma z njima, se tudi jaz absolutno izobražujati in učiti, ker tlele priznam, da sem od zadaj. Bolj, kot se bi želel. Če bi bilo to resnično, kar nekateri pravijo, da so to samo pravilce, da je to tako čarovnik iz Oza ali pa ne vem kaj, je človek v veliki dilemi, seveda, zdaj kot odrasel, verjamem v Dedka Mraza, ne verjamem več, oziroma v Miklavže, recimo, no, da bo v katoliško politično korektno. Očka na nebo, tako zdaj temu rečem, Sky Daddy, recimo, it's your Sky Daddy, tako pokroviteljsko. Flying Monster, flying spaghetti monster. V glavnem, na take stvari moraš, mislim, če želiš v sodobnosti sfurati to, moraš imeti odgovore to. No? Se mi zdi, da se kar pripravimo katoličani na ta vprašanja, ker drugače failamo ful. Ja. Pa to še ne pomeni, da nekdo, ki ga to ne zanima več ali pa ne vidi več smisla o tem, tako kot si rekel, da je za večno odtaval v materializem, recimo. Ne, temo. Ja, lahko bi rekla tudi temo. Hodil sem biti dramatičen. Ja, se si lepo jasno. Ni to tisto, ampak to, da ne vem, kaj sem zdaj sploh hotel povedati. Skratka, izobrazec se mi zdi, da se je zelo pomembno, ker se mi zdi, ko sem na kakšnem srečanju, tako da še jaz hodim tudi na kakšna ta katoliška srečanja, to mi ni blizu, no, moram priznati, da mi ta ultračustveni moment me ne nagovarja. Verjamem pa, da so tudi čustva ustvarjena,
da so tudi čustva po božji podobi, da tako rečem, in da jih imamo zato, da nas približujejo k temu. A ne? Tako da nisem antičustvenik. A ne? Ja, ja. Antičustvenik. Hotel sem reči, kaj sem hotel spet reči, pojma nimam. Skoraj te prekinjam. Ne, sam sebe se zmedem. Skratka, kaj sem hotel reči, da je ena velika logika za tem, no, še enkrat, da to rečem. Torej, ja. Velika logika je za samim konceptom krščanskega gledanja na svet. No. In se mi zdi, da veliko zgubljamo s tem, ko smo to tudi kot eno izmed tem, o katerih se na valu 202 ne bo govorilo. Da se tudi zgublja, ta... V tem, kar ves čas govorijo, o tej svobodi mogoče, no? Da se tudi zgublja ta svoboda, ker se mi zdi, da imajo marsikaj zapovedati, tudi krščanari. No? Kaj pa je tep najbolj logična stvar glede krščanstva? A lahko ena stvar? Ali to kombinacija stvari? Mislim, to je koncept. To je vse skupaj. To je koncept. Mislim, moj osnovni vzgib, pa ne bi pretenciozno se preveč rad slišal, ampak moj osnovni zgib je, da iščeš resnico. Ne? Torej, da si pripravljen tudi na to, da je tvoj miselni proces, ki ga vršiš, pa tvoj miselni tok, kamer greš, da je napačen, recimo. In če s to odprto se v nekakaj zadevi pristopaš, se mi zdi, da lahko odkriješ resnico. Ne? Edin tako lahko odkriješ se, kako pa drugače. Ne? Torej, da dopuščaš v vsakem trenutku možnost, da si nekaj failal, pa da je nekaj drugega resnično. Ne? Tako da, kot koncept, a veš, ena stvar ti lahko koncept podere, a veš. Tako da ne morem ti zdaj reči, ja, to mi je ful blizu. Meni je vse ful logično. No? Tudi ko z racijem razmišljam, mi je vse ful logično in nekako ne morem si predstavljati, sploh, a veš, pokaj enkrat začneš v tej logiki živeti, recimo, a ne? V tem, ko opazaš, v kaj verjame nek na levici, pa zdaj bom tako zelo karikiral, nekdo na levici, nek progresivc, nek tret, nek četrt, se ti zdijo ful nelogične stvari, no, tako, a veš, o samih koncepcijah, a ne, in pol, ko razmišljaš o krščanski koncepciji, pa ne koncepciji, ki jo jaz živim, a ne, nisem Jordan Peterson, ki lahko verjame samo, če bo to absolutno živel, recimo, a ne, to, kar je koncepiral, a ne, jaz sem pač še vedno okužen z izvirnim grehom, a veš, in pač že padli moment, a ne, padlega človeštva moment, torej nisem, tudi če se trudim živeti to koncepcijo, failam neskončno krat. Ne? Ja. To, no, a veš, da res odkrivaš neko logiko za tem. No? In bolj globoko segaš v to, pa hkrati seveda ne smeš dopustiti, da bi se ti možgani spral, da tako rečem. A veš, moraš vedno preupraševati prek drugih koncepcij, a ne? To svojo koncepcijo. Ne? Torej, kaj na nasprotni strani, recimo, stoji. A ne? Edin tako lahko prideš do neke logične. Tako da mi je vse, mislim, vse mi je... Vse to mi je. Sem vprašal zato, ker sem to že večkrat slišal, da so ljudje rekli, da jim je, da je krščanstvo nekak edina logična stvar, ki za njih obstaja. In na nek način tudi jaz čutim to, bolj kot nekako o tem razmišljaš, bolj ti je logično, da niso te stvari samo nekaj, ki si namislil. Sploh, kot pravim, pri meni, ker imam kar nekako občutek, da sem bil skoraj potisnen v to not, da napol ni bila moja izbira. In a ne potem to, kar se je meni zgodilo, nekako premišljujem in razmišljam in kaj se je zgodilo in zakaj se je to zgodilo in... In v veliki meri ima logiko, ampak nekako, kada ne bi mogel še seči čist ja, pa to nekako prijeti tistega odgovora. In zato velikrat ljudi vprašam, ki mi rečejo, ja, če jih vprašam, zakaj je krščanstvo, pa velikrat slišim ta odgovor, zato ker je najbolj logična stvar. In mislim, da je to celo, ali bi to C.S. Lewis, ali bi to Tolkien, en izmed teh avtorjev, teh nekih tudi fantazijskih knjig, pa ne vem čisto točno, kateri imel isti odgovor. To sem tudi zadnjič spet nekje prebral.
Zato sem te to hotel vprašati, ker sem zdaj pa še od tebe to slišal. Tako da očitno je to ena stvar, ki jo moram jaz še malo bolj raziskati. Ja, je pa tako, ne? Mislim, tako kot tudi marsikdo, pa tako kot tudi sam opaža že zdaj, ne? Ni to enoplastna stvar. Ne? Ne. A veš, tako da ni tako, da boš zagrabil resnico za rep in rekel, to je to. A veš, je to skozi proces, ki se dogaja. Ne? In tudi ravno ta težnja potem, da odkriješ resnico, recimo, ne? Seveda moraš najprej predpostavljati, da resnica sploh obstaja. Ne? Ker... Se, to je fundamentalen problem, ker ogromno ljudi bo rekel, da pač, resnica ne obstaja. Resnica ne obstaja, vse je relativno, vsak ima v bistvu svojo resnico, ta neki motivizem, ne? Ker izhaja v bistvu, moja realnost izhaja iz mojih čustev in na koncu je res to, da priješ do tega, da pač punčke imajo penise in to je tist zaključek na koncu in potem filaš te 8-letne otroke z hormoni. In to nekaj ni okej. Okay. Če začneš to premisel, pa priješ pa do teh zaključkov, tlele nekje vmes, najprej treba to zgubiti. Najprej treba zgubiti prepričanje, da si resnica vsak po svoje. Isto kot dobro in zlo. A ne? Spet eni ljudje bodo rekli, da ne obstaja stroga definicija med dobrim in zlim, ampak da so, da objektivno zlo ne obstaja. Ker spet je vse relativno, spet so naše vrednote lahko različne, spet lahko gledamo na ta svet drugač in potem neko zlo lahko potem spet upravičimo in ga celo spremenimo v dobro. In tlele se pa spet začnejo dogajati tiste grozne stvari. Kjer je v redu neke ljudi zmetati v peči, zato ker v končni fazi je to dobro za, ne vem, tvojo državo. Naprimer. Da bom spet klasične ad hitlerium posegel, ker je ura že čez 9 in ne vem, če sem sposoben intelektualno kaj drugega ven potegnet. Zdaj smo šele dobro začela. Ne, mislim, to ja, veš, mislim, torej, ko človek se pursuit for truth, ne for happiness, ampak to pol on the way pride zraven, ne, tako kot je Frankl lepo povedal, da ne zasleduje, mislim, da ko zasleduješ srečo, da se ti ves čas izmika, ne, torej sreča, kje si moja sreča in ves čas, se veš, si želiš nekaj, pa ti zdobiš, pa ja, ok, se je v redu, ampak a veš, imaš na... Ta hedonistični treadmill se tega reče. Recimo, ja. Hedonic treadmill. Ja. Ko si kupaš telefonček, pa si ful zadovoljen 2 tedna, to, ja, to se zgodi. Pa spet krešeš, pa spet krešeš, iščeš novo spet stvar. Iščeš novo stvar. Ja. Torej, kva sem zdaj pravzaprav hotel povedati? To si me že večkrat vprašal in ne znam ti brati misli. Ne znaš mi brati misli. Janez, pač zaključi jih sam. Ne, pač pogovarjal sem se spet. Bivši prijatelj. Verjetno nekaj v tej smeri, da objektivno zlo, objektivno dobro. Ne, to sem hotel reči, no, da ko prsjuješ govoril sem o Frankl. Da ne zasleduješ sreče. Ja, ne, Frankl govori o resnici. Ja, Frankl govori o smislu, ne, torej, da zasleduješ smislu, ne, in da prek tega, ko dobiš nek smislu, je sreča potem posledica lahko tega. Ne. Tako. Torej, ko želiš slediti tej resnici, ne, se mi zdi, da se ti v tej večplastnosti, ne, da se ti odkrivajo ta polja, kjer potem lahko razumeš. To se zdaj mečkan celo, ko reflektiram to, ko govorim, ne, se mi celo mečkan vzhodnjaško zdi, ampak vse, no, mislim, pač tako je, ne? Ljudje smo na tak način narejeni, da nismo enoplastni, da ni samo ena plast, da nismo, a ne. In predvsem je to, no, predvsem se mi zdi, da mora tist, ki hoče zasledovati oziroma hoče ujeti resnico za rep, da more predvsem najprej pri sebi razčistiti, da se ničesar ne boji na tej poti. Jaz sem se encajta, moram priznati ti, encajta sem se ful bavil poslušati te New Atheists, a la Dawkins, torej
in ostali, ne, torej Harris, je, Hitchens. Hitchens, ja. Pa, ne, sem se jih bavil poslušati, sem rekel, ja, pismo, lej, jaz imam neko koncepcijo, imam zdaj narejeno, kaj če mi jo zdaj on razruši. Uh-huh. Ne. In to mora zgubiti, mislim, to mora človek zgubiti. No. Človek mora zgubiti to, da se česar koli boji, ker če ima Hitchens prav, lej, okej, okay, a veš, mislim, prav, bomo podrali moj grad, ali kako ne temu rečem, torej moj stolp, pa bomo zasledovali Hitchensov stolp. Ne? Ja. Ampak pri meni se je pri Hitchensu podrl ta stolp, ne pri recimo temu krščanski, pri krščanski ja. Kritiki? Ne, pri krščanskem nauku recimo, no, tako bom rekel. Razumem. Torej, se mi zdi, da se ti stolpi ateizma podirajo, a ne, da tako rečem. No, če je pa res, mislim, tudi zame osebno, valjda fula, ne, res zahteven proces, da grem ven iz tega, no, da grem res izven tega, da želim, da imam prav, a veš, tako, a veš, tist, ki si nekaj gradiš 10 let ali pa 20 let, a veš, pa rečeš, ja, pismo, je to pa res, zdaj, če me pa to podere, pa veš, se mi zdi, da mora ena res ena taka ponižnost v človeku obstajati, da je pripravljen se soočiti tudi s tem. No. Ker to je v bistvu najtežje, ne? Ker ti podre ti, ko bi ti mu rekel, nekak realnost. Točno to, temelj. Tako temelj tvojega sveta. Tvoje biti, ja. Izpod nesa, lahko izpod noka, ne? In kaj pol? Si ostal v totalnem kaosu. Ne. S tem, da ne, večina tistih, ki postane... Zdaj razumem, zakaj se tega bojiš, ampak v končni fazi je to tudi vsem, kar sva danes govorila, je ful pomembno, ker vedno moš dopuščati možnost, da nimaš motaš, prav. Točen to. In ta ponižnost je res... spet... Moja izobrazba tle je malo slaba, ampak je pet katoliških, ko bi ti mu rekel, je kreposti. Mislim, da smo jih naštevali glih zadnjič, pa seveda jih spet se ne bom spomnil, ker imam spomin zlate ribice. Ampak mislim, da je ponižnost vsaj ena taka kvaliteta, no, tam noter. In veliko ljudi tega nima. In veliko ljudi se, ker je lažje je podvojiti navzdol v svoje laži in v svoje zmote, kot pa da lahko rečeš, ok, nisem imel prav. Mislim, sa to se mi zdi, to se mi zdi res ena taka naravna... To je tako psihologija, ko že rečel, 101. Ja, točno to. In s tem načelom ni nič narobe, če to prepoznavaš v lajfu. Hvala. Generosity, courage, love, respect. Ah, je peta, ne? Še ena dol bi morala biti. Sedem. Okay. Brez veze, tako se jaz učim. Nekaj si preberem, pa bo pozabim čez dva dni. Ja, lej, to je pa... Jaz imam isti problem, če jaz tudi pozabim. Moji možgani, all over the fucking place. Ni enostavna pot. Hotel sem reči to, da a veš, to ni nek absoluten proces, ki se zgodi, pa ga ujameš. A ne? A veš, to si stalno si pred tem zidom. A sem dovolj ponižen? A sem ponižen pravzaprav sploh, ali nisem? A veš, to ni stvar, ki lahko rečeš, ja, evo, zdaj sem pa nek temelj ponižnosti dosegel in zdaj to furam v lajfu. Ni to tako. A veš, vsi smo navezani na svoje te gradove, da tako rečem. Po bistvu bi ti morala biti na nek način vrednota, da se konstantno preporodiš. A ne? Absolutno, to je pa temelj krščanstva, ves čas preobračati se, a ne? In to vsako, a veš, ki si na pepelnično sredo, vsako leto, a ne? Spreobrni se in veruj evangelijo, a ne? To ni stvar, ki je za enkrat in za večno narejena, ampak je to stvar, ki se vsak dan dogaja, pri vsakmu izmed nas, ja. Tudi tistim, ki želimo res slediti, moraš stalno, mislim, stalno si v bedu, no? Mislim, v bedu v tem smislu, da si ne mislim tukaj v bedu, da si v depri, a ne? Ampak v bedu v tem smislu, da vidiš, da enostavno skreneš sem in tja lahko praktično vsak trenutek svojega lajfa. Ne? In se mi zdi v tem tudi en temelj. Ko pa si že sprašval o tem, no, se mi pa zdi, da pa ta zadeva je pa res, ko si v logiki sprašval, kaj ti je najbolj logična stvar. Ne? Se mi zdi tudi najtežja za razumeti, pa zdaj vsak jutr si z ženo preberva eno poglavje za ene knjige, zdaj, mislim, tako, že dalj časa, no, ampak... Iz ene knjige za kaj?
Mislim, tako, pač eno knjigo smo si izbrala, pa jo bereva, se pa bova drugo, pa tretjo, pa četrto, okay, veš. Okay, tako, okay. Pač ne sem mislil, da je neka, da neka posebna... Meditirava. Ne. Razumem. Skupaj meditirava na ta način. No, ampak je tudi to vprašanje bolečine, vprašanje bolezni, vprašanje... Veš, to se mi pa zdijo tiste stvari, ki pa svet... Vse, kar svet, zdaj bom spet ne, v tej krščanski metaforiki, a ne, zabluzil se mi v ta ržala, une dva tam. Svet jih poriva... Una dva, ne, nikoli. Svet poriva to stvar stran, a ne bolečina, dajmo tabletke, dajmo un, dajmo tret. Medtem, ko pa krščanstvo pa v tem, v trplenju, torej v recimo, da trplenje povzema vse, kar se dogaja na tem, recimo, na minus levelu, pa daje neizmeren pomen temu, no? In je pravzaprav bistvo, da nekako vstopaš v to skrivnost bolečine oziroma trplenja, no? In se pravim, ko začneš to odkrivati, so stvari res ful logične, no? A veš, da tudi, ko sam pre sebi vidiš, a ne, kdaj si najbolj živ, recimo. Najbolj živ si takrat, ko si res nekaj totalno zasrl, pa ko ugotoviš, da si zasrl, pa ko ti je res ful žal, ko se začneš sprašvati, pa ta notranji dialog je res tist powerful, a veš, se sprašuješ, ja, res sem beden, pa si rečeš, ja, lej, bom probal kaj narediti za to in nekako izstopaš iz tega, veš, to je stalna, konstantna narativa svetega pisma, zabluzim totalno spreobrnenje in potem lahko zaživim novo življenje. Recimo, ne. In to se mi zdi tako, no, tist temelj, zaradi katerega mi je tudi krščanstvo bolj od budizma, pa sem se tudi precej časa, ne precej, sem se tudi malo s temi vzhodnjaškimi praksami spogledval v svojih 17-ih, 18-ih recimo. Ampak ne vem, no, to mi je čist prevagal. No. Ta moment tega, ne, ker neko ljudje se gledamo, danes je to težko, neko se gledamo na Facebookih, pa to, pa smo vsi res happy, pa res zadovoljni, pa res jo, kje si stari. In ko zapademo v to, veš, kar mi samo jaz, sej samo jaz trpim, ne, sej to je nekaj z mano narobe, ampak lej, tako kot pravi, kot je že večkrat omiljeni moj, ampak ne pa obseden z njim, Jordan Peterson povedal, default condition je pač to, veš, je to in to ti dela življenje kot tisto neko in mislim to, ne bolečina kot safar, ampak bolečina, ki jo spreobračaš, ki jo obračaš v to stajensko logiko, recimo. Ne. To. Beautiful. Beautiful. Janez, dejo končati, jaz ne moram to nikamor grem pelati, zelo lepo si povedal. Dej za na konc še enkrat povej, kje lahko ljudje še več tega poslušajo? Ja, pri meni lahko na Sekular, pa na, upam, da bom kmalu spet imel kakšne pogovore tudi za Sekular, trenutno sem se zares Konzervi zelo posvetil, torej konzerva.si, so tudi vsi, ne, niso čisto vsi, no, ampak sem ti lep tale meri. Ja, dobro si me zrihtil, ja, hvala, ker si mi dal eno sliko s puško gor, kar amazing. V glavnem, tukaj, no, ja, več ali manj, no, okay. Se moram še malo updatet, ampak ja. Ful hvala, ker si prišel, veliko stvari, ki si jih zdaj na koncu povedal, mi dajo misel, sploh, ker se mi zdi, da v zadnjem času, ko ko ima mehnega otroka, je vedno manj časa za take stvari, a veš, da bi se usedel, pa bi si kje v miru prebral, pa pomislil o tem, ampak je skozi tempo. Služba, otroc, vrtec, večerje, kopanje, spanje in pol zvečer, uno, imaš uro. Popolnoma razumem. Uro zvečer, ki se lahko sedeš, pa kakšno besedo ženo rečeš. Sam to bi ti še rekel, probajte skupaj, zdaj ne vem, kakšen stav ima tvoja žena do vseh teh stvari, ampak to veliko pomaga, no, to veliko pomaga, če si, a veš, ker v Svetem pismu tudi piše, kjer sta dva ali so trije zbrani, v mojem imenu sem jaz sredi med njimi, a ne, to pomeni, da če boš to občestveno z ženo gradil, je lahko družina postane cerkev, a veš, ker krščanstvo sicer je tudi puščavniško lahko, pa meniško, pa omaknjenost, pa tako naprej, ampak v principu je to skupnost. No? Tako da v tej osnovni celici to skupnost graditi lahko, se lahko zgodijo zelo lepe stvari, no? Tako bom rekel. Ja, in to je recimo ena stvar, ki je meni zelo tuja, ker tega sploh v naši hiši ni bilo.
In, v naši tudi ne, da ne boš mislil. Ne, ne pravim, da si ti, da imaš ti life on easy mode. Ogromno stvari je, ki se jih moram še naučiti. In mi daje to vse en tak zagon. No? Ker si tudi želim, da ljudje razumejo, da ne vem, neka taka, pa lahko spet govorimo o medijskem prostoru, pa kako je nagnjeno v eno smer, se mi zdi, da neka krščanstvo pa katolike nekak predstavlja kot neke čudake, kot neke... ne vem, včasih skor luzerje, ki se morajo zatekati k neki knjigi, zato da se ne počutijo slabo, pa tam išče uteho, pa... Freudovski nadomestni oče. Recimo, ja, pa živijo v nekem fantazijskem svetu iz neke fantazijske knjige. In ful si... Jaz osebno si želim, če karkoli lahko naredim, je, da probamo nekak malo to percepcijo obrniti. Zato, ker tudi ogromen recimo znancev, ki jih imam jaz, še vedno v bistvu zelo negativno se odzivajo na to in se še vedno norčujejo iz mene in se v bistvu norčujejo iz tega, kar verjamem. Norčujejo se iz načina, kako sem jaz v to prišel, ker včer še nisi verjel Boga, zdaj pa verjameš vanga, a ne? Kva se s tabo dogaja, si, kaj boš, jutri boš pa v Mohameda verjel, a ne? In se v bistvu... Mogoče. Ja, dvomam, ker, a veš, nekatere poti pa nekatere raziskovanja vodijo načeloma v eno smer. Ne vodijo kar naenkrat na eni točki spet v 180% obrat v drugo smer. Tako da jaz mislim, da na koncu še vedno potujem vedno v eno smer. Je pa res, da se veliko stvari spreminja. In če kaj si želim, da nekako vrnemo ugled pa spoštovanje nekako sploh nam moškim pa novejšim generacijam, ki smo se odločili, da gremo v to smer katolištva in veš, prav taki pogovori, ki je mogoče bil nek, se veva, da to se snema, pa da bojo to drugi ljudje gledali. Ampak meni se zdi še vedno nek tak intimen pogovor med nama, kjer sem jaz recimo lahko zdaj veliko stvari slišal od tebe in mi bojo dale misliti in upam, da na koncu bom zaradi tega tudi jaz boljši katolik in upam, da bodo to tudi ljudje zaradi tega tudi bolj spoštovali in ja, to je moja želja. Tako da, Janez. Good luck with that. Ja. Tough chance, buddy. Alex, Nikita, hvala, ker sta bila tle. Dejta še ljudem reči adio. Da ne pozabimo skozi navajo, no? Jaz smo res danes ste bolj malo... Ja, čeprav smo dobili kar dosti enih lepih podatkov takole. Ja, hvala, da ste dali toliko zahtevne termine, da jih poiščem. Jaz sem 90%, jaz nisem kratkosed, jaz sem iskal, pa, ampak nisem najdel nič pametnega. Ali pa sploh nisem tiste osebe najdel. Tudi, da veš, slovenščina ni tvoj prvi jezik, tako ja, da... Zdaj je že? Je že. Popravljam Slovence, tako da je že. Nikita je skrbel za research pa za sliko, Alex skrbel za zvok, musiccorner.ad. Pejte tja, če hočete. Ja, hvala, ka si je debno zdaj le v radio oddaje. Ja, dej še ti kaj, Alex, povej. Come on, da te slišmo tvoj lep glas. I have nothing. Ok. Klasični Alex. Ja. Noč, konzerva na YouTube-u. A boš, nema si roko, takole čez. Nas lahko najdete, zdaj sem naredil celo Instagram račun za Brlog, da ne bom spamal skozi svojih kanalov s tem. Tako da dejte nas poslediti tam. Ne vem, Facebook, YouTube, to še ne uporabljamo toliko. Probali bomo najdete, ne par ljudi vas je vprašal, kje nas lahko podprete. Bomo nekaj zrihtali, probali smo locals, ampak ni toliko všeč. Mogoče bomo šli na Subscribestar, bomo videli. Anyway, Janez, res hvala ti za tvoj cajt. Pa za vse te besede. Upam, da priješ k malo nazaj. Hvala tudi tebi. Čau.